In če gre mami boljše, gre tudi otroku boljše. Se pravi, tudi v odnosih potem vidva, če gre otrokom slabo, morajo starši nekaj narediti, da bo šlo njim boljše, da bo šlo otrokom slabo, ampak veliko staršev se dobro namerno, če gre otrokom slabo, ukvarja z otroci, namesto da bi se sabo ukvarjali. Ker ne vidijo teh povezav, ne. Ker mislijo, zdaj moramo se z otrokom ukvarjati, in veliko ljudi se v bistvu niti ne ukvarja z otroci, ampak se ukvarjajo z njihovimi diagnozami. In potem otroka sploh več ne vidijo in vidijo diagnoze. Ena od poti, da gre otroku boljše, tudi eno vprašanje pač, kaj lahko oni naredijo, da bo tem stanjem šlo boljše. Ker ko bo tem stanjem šlo boljše, bo tudi otroku šlo boljše. Oziroma, ko mama spozna, da je depresivna, zaradi tega, ker je izgubila, ne vem, v 3. mesecu nosečnosti enega otroka pred tem otrokom, potem bomo tudi videli, zakaj je, tako ko rečemo, psihosomatsko mama depresivna. Če ne bi bila depresivna, ker je izgubila otroka, bi bilo čudno. Ampak ko se bo soočila s tem dogodkom, ko bo šla, tisto, kar je potlačila bolečino v izgubi otroka, v tem silnem strahu, da bi tudi tega otroka izgubila, je preveč fokusirana na tega otroka. In bolj, ko rečemo, tlej potem, ne vem, kako bi rekel, dobimo drugi obraz depresije, ki ga ne imenujemo več depresija, oziroma diagnoza, ampak vidimo, to je en spomin na izgubljenega otroka. In čim ta izgubljen otrok tudi dobi mesto v družini, ker je prvi otrok, je depresija svoje naredila. In temu služi ta metoda postavitve družine, biti dober starš, in kako so slabi rezultati potem, kljub temu, da se starši tako trudijo, ker verjamem, da dobro namerno naredijo vse najboljše za svojega otroka. In je eno preprosto spoznanje za vse starše, je to, da otrok od staršev pričakuje, da so strogi in zahteva od njih, da so strogi. Ker tudi strogi starši imajo radi svoje otroke, življenje svojih otrok. In dejansko vidimo, življenje zunaj je tudi strogo. Življenje ni dobro, ampak je strogo, in s tem strogim redom, ko ga otroka naučimo, bo otrok znal funkcionirati zunaj tudi. Pozdravljeni, dragi gledalci, v novem AIQ podcastu. Današnja tema je postavitev družine, in temu primerno je tudi današnji gost Matej Škufca, pionir uporabe metode postavitve družine v Sloveniji. Lepo pozdravljen. Hvala lepa za povabilo. Hvala, da si se odzval na njega, ker vem, da si zelo zaseden in tudi malo moraš biti seveda tudi žbirčen, glede tega, kam greš, ne. In povabim, da pa predvsem zaradi tega, ker obe metodi, tako AIQ kot postavitev družine, uporabljata podoben pogled na to, zakaj se nekomu v sedanjosti dogajajo kronični problemi, ne. In da vpliv preteklosti na sedanjost je ultimativen, v bistvu, ne, in določa, kakšno imamo sedanjost. Če se tega zavedamo ali ne, je drugo vprašanje, ampak samih principov, kako preteklost določa sedanjost in sedanjost prihodnost, to, ali se mi tega zavedamo ali ne zanima, ampak delujejo tako, kot delujejo že od nekdaj. In se mi je zdelo primerno in tudi potrebno, da pokaževa, kako na iste stvari gledava rahlo drugače. Podobno, ko recimo levo oko vidi isto sliko malo drugače kot desno. In če združimo oba očesa, pa seveda dobimo več globine. In mislim, da bova tudi pol v pogovoru to pojasnila, koliko je globina pomembna, da razumemo površino. Ne. Se strinjam. Tako da bi na začetku kar vprašal, oziroma prosil, če tistim, ki so sigurno že slišali za postavitev družine, sploh če spremljajo tak podcast kot AIQ, ki se s tem ukvarja, ni pa nujno, da vedo kaj več o postavitvi družine, kakšna je ta metoda in na čem temelji, kako deluje, če lahko razložiš gledalcem. Sama metoda postavitev družine temelji na spoznanjih, da
v družini imajo vsi informacije povezane z dogodki v družini. Se pravi, da otroci vejo v bistvu vse, kar se v družini dogaja. In te informacije o preteklih dogodkih v družini, dogodkih, ki so se zgodili pred rojstvom otroka in tudi v življenjih staršev in starih staršev, se pravi prednikov, te informacije določajo formo odnosov v družini. In to niso samo tiste informacije, ki so starši ali pa predniki otroku povedali, ker v tem kontekstu želijo predniki otrokom povedati predvsem tisto, kar je dobro, ker so v strahu, da tisto, kar ima težo in kar je bilo težko in dramatično v družini, da lahko vpliva na otroka, ampak otrok ravno to ve. In tisto, kar ima težo, je tudi za otroka privlačno kot informacija. In vse, kar je nerazrešeno v preteklosti, je potem otrok čuti kot njegovo nalogo, da bo on rešil. Ampak v bistvu otrok sam nikogar od teh ljudi ne more rešiti. Ma pa zaradi tega, ker na nek način, tako bi lahko oba dva rekla, na nezavednem nivoju prevzame ta bremena, to, kar vidiš ti, a ne, na telesnem nivoju to povzroča težave telesa, in jaz z druge perspektive vidim, da to povzroča potem tudi težave v odnosih v tej družini, odnose tega otroka v odnosu s starši in kasneje tudi njegove težave, ki jih ima v partnerskem odnosu. In predvsem, rekel, največkrat tudi v odnosu s samim sabo. In metoda postavitev družine služi, bi lahko rekel, reševanju konfliktov in notranjih in zunanjih konfliktov. Ja, predvsem v tem smislu zunanjih konfliktov, ker ti so najbolj vidni. Pač, če ima en par težave v partnerskem odnosu, je to zunanji konflikt. In če bo ta ona dva v zunanjem svetu iskala rešitev, ne bosta nadva, se pravi, se morata obrniti navznoter in pogledati, kaj bi lahko bil vzrok in s čim se mora soočiti, da bo več miru v partnerskem odnosu. In ta osnovni mir se začne v našem odnosu s svojo mamo, s svojim očetom, koliko je tukaj miru, koliko smo tukaj pomirjeni. Predvsem vidim enega od razlogov, zakaj smo tokrat v konfliktih, smo tudi zaradi tega, ker stvarim, ki se nam dogajajo v življenju in ki imajo svojo težo, rečemo ne. In to povzroči potem neko blokado v nas. Ne? Ampak življenje pač nas uči tudi skozi te tako imenovane težke izkušnje, ker tudi težke izkušnje so težke izkušnje, oziroma tudi težke izkušnje so izkušnje. In, posebej so močne. In svojo težo imajo svojo moč. In če tem izkušnjam rečemo ne, dejansko izgubljamo svojo moč. Tako bi lahko rekel, da skozi primer pokažem, da otrok, ki je živel brez mame v otroštvu, lahko zaradi tega, ker sta se oče pa mama ločila in je živel pri očetu, ve, kako dragocena je mama iz te izkušnje. In dejansko iz te izkušnje tudi ve, kako dragocena je žena oziroma partnerca za moškega. In dokler je v konfliktu z ločitvijo svojih staršev kot otrok, ja, bo imel verjetno težave v partnerskem odnosu. In tisto razočaranje nad mamo, mogoče tudi nad očetom, ker se nista dovolj potrudila v partnerskem odnosu in sta šla prehitro narazen, so tisto razočaranje bo potem nesel naprej v svoj partnerski odnos. In kar ni rešil svojo mamo, bo hotel rešiti svojo ženo, ker je tudi ženska. Ampak ta njegova ženska je napačen naslov za njegovo dinamiko odnosa z mamo. In pol vidimo, da kako težko je za tega otroka, da reče ločitvi svojih staršev, ja, ko sem dal ta primer, da tej ločitvi reče ne. Ja, da težko, ne ponovi. Ja, ampak, če bo rekel ne, bo ponavljal to, kar se je dogajalo. Ja, če bo pa končno rekel ja, in ja, eden od
poti, da bo otrok lahko rekel ja ločitvi svojih staršev, oziroma eden od korakov in eden od pomembnih spoznanj za tega otroka je, da spozna, da se oče in mama nista ločila zaradi njega. Veliko otrok pa ima ravno ta občutek, da je staršem težko zaradi tega, ker se je on rodil njima. No, včasih tudi je, ne? Sem še zmeraj. Ja, ampak otrok ni naredil samega sebe. Ja. To sta morala moški in ženska sodelovati. A ne? In je dejansko z otrokom pride teža v partnerskem odnosu, ampak tisti teži rečemo odgovornost. In če starši, ki dobijo otroka ali imajo otroke, nimajo odgovorov na situacije, s katerimi so soočene, izpadejo mogoče neodgovorni, ampak tudi naši starši, tudi starši so bili enkrat otroci. In pol vidimo, da kar naenkrat imamo več zgodb v tej zgodbi. A ne? In iz vseh teh zgodb se lahko veliko naučimo. Ja, to so že na začetku. Ne? Preteklost določa sedanjost, ta pa prihodnost. Ne? In tudi preteklost staršev, so bili recimo otroci, določa to, kakšna je bila, kako so se oni vedeli v sedanjosti, ko so oni bili starši, pa so imeli otroka. Ne? In tudi, če čisto fizikalno gledava, je teža oziroma masa, ne, je tista, ki ustvarja gravitacijsko polje. Ne. Oziroma, poenostavljeno rečeno, večja je masa, večja je privlačnost te mase. In potem, kako si rekel že na začetku, ne, če je neka težka resnica skrita, ne, je zaradi teže, ki jo ima, privlačna, ne, in nas pol pritegne oziroma se zaletimo v njo. Prej ali slej, ne. Sam pol, če vemo, zakaj se je šlo, da nam starši povejo tudi tiste temne ali pa bolj neprijetne plati svojega življenja, ko se zaletimo v to dejstvo, v to resnico, nas ne prestraši. Ali pa nimamo tako močen čustven odziv na njo, da se pol proti njej borimo ali pa pobegnemo od nje zaradi simpatičnega stanja avtonomnega živčnega sistema, ampak jo, tako kot si rekel, uporabimo za razumevanje svoje sedanjosti, kaj je vse določa. Ne. Kakšna pa sama zgodovina metode postavitve družine, kdo so avtorji, kdo je največ razvijal to? Pač, če bi pogledali malo na YouTubu, če vedeli, kaj moramo iskati, in gledali, rekel, posnetke, ki so stari več kot 30-40 let, videli, kako so bili ti ljudje, eden od njih je bil Bert Hellinger, kako so bili dejansko pogumni, ko so pri delu ljudi spoznali, da v skupini ljudi, ko nekdo se sooči z situacijami, ki so se dogajale v njegovem otroštvu z mamo in očetom, da potem predstavniki družinskih članov dobijo občutke te ljudi, ki jih predstavljajo. Je bilo prvo to spoznanje, da pride do tega fenomena, da lahko ljudje, ki nimajo dejansko nobenih informacij o tem, kar se je dogajalo v družini, v tem polju družinskem, pokažejo bistvene informacije, ki so vplivale na potek oziroma eno razmerje odnosov v tej družini. In ja, tako kot sem rekel, Bert Hellinger je bil eden od tistih, ki so naredili te pionirske korake s skupino drugih, lahko rečem, pogumnih ljudi, ki so rekli, ja, gremo naprej, ni se vedelo, kjer bo naslednji korak, ampak so se pustili voditi in kar naenkrat je postavljeno močno polje, ki je služilo miru dejansko v družinah in tudi kvalitetnejšim odnosom in kvalitetnejšemu življenju, tudi bolj odgovornemu življenju, da ljudje končno se odločijo, da v situaciji, kjer so, da si priznajo, da ne želijo več, da jim gre slabo in da so tudi sami pripravljeni prevzeti odgovornost za svoje življenje. In tukaj se potem lahko ljudje najdejo odgovore na določena vprašanja, ki imajo težo, oziroma tudi z zavedanjem, da ne morejo spremeniti preteklosti, je ravno z soočanjem z situacijami in dogodki in tragičnimi dogodki, ki so se zgodili v družinah, da s tem soočanjem, da lahko spremenijo emocionalno sliko
ki je povezana s temi dogodki. Mhm. In kako bi rekel, da nekdo iz sovraštva do nekoga pride v bolečino, iz sovraštva bolečina, ker toliko časa, dokler bo nekdo, ne vem, sovražil svoje prednike, sovražil svojega očeta, sovražil svojo mamo, in marsikdo tudi upravičeno je zelo jezen na svoje starše, bo ta človek povezan s svojo mamo in očetom sovraštvom. Ne glede na to, ali so oni že mrtvi ali ne, povezava bo ostala. In dejansko vidimo potem, da to sovraštvo služi temu človeku kot zaščita, da ga bolečina ne zlomi, da ga ne rasuje. Skup ga drži. Ja, in je povezava starši, ampak ni kontakta. Je pa zelo dobra povezava. Tudi čez mejo življenja in smrti. In vidimo potem tudi to, da je sovraštvo v bistvu in jeza, da je razočarana ljubezen. Se pravi, da je druga emocionalna slika ljubezni. In marsikdo svetuje otroku, pač, da ne sme biti jezen na svoje starše, da ne sme biti jezen. Ampak, ko pogledamo, kaj se temu otroku dogaja v otroštvu, vidimo, da je ta otrok upravičeno jezen na svoje starše, ampak da more pač sam narediti korake, da bo razumel svoje starše, da bo tudi prišel v razumevanje, zakaj se je to dogajalo, in da bo iz enega sovraštva prišel v bolečino, in da bo potem, rekel, skozi en proces, v katerem tudi sam sodeluje in ga razume, na drugem nivoju povezan s svojimi starši. Da bodo oni svobodni in on tudi. Ker je zanimiv proces in vsakič je drugačen. Ne moramo posplošiti, da bi rekel, ta je jezen na svoje starše, zdaj bomo šli pa po tej poti. Vedno znova je vse drugače in ljudje smo drugačni. In tako tudi jaz gledam na vsakega kot nekaj novega, kar bom tudi sam spoznal z človekom, s katerim delam. Ja, to me recimo, ko si razlagal o tem medsebojnem sovraštvu, ki recimo starša pa otroka povezuje, po drugi strani pa ločuje, pa spomnim na to knjigo Moby Dick, ki je bil ta kapetan Ahab, ki je sovražil tega belega kita Moby Dicka, in ga je lovil po vseh morjih tega sveta, in ga je to sovraštvo do kita pa željo po maščevanju, ga je v bistvu držala pri življenju, da mu je dala to moč. In tudi pri strankah vidim ogromnokrat, da se v bistvu glavni vir njihove na zunaj neizčrpne volje po življenju, je ravno to sovraštvo, ki ga čutijo v sebi do svojega prednika, ki pa v bistvu je kopija njega, ali pa njegov predhodnik. In pa, če to ne znaš na nek način ubiti, pa pustiti to za sabo, ali pa se toliko spremeniti, da te več ta energija sovraštva ne napaja, zgubiš kratkoročno zgubiš smisel življenja, zgubiš vir energije. Da bi nehal, se ogrevati na drva, pa bi šel na, toplotno črpalko, nekaj časa rabiš vmesno obdobje, ki menjujejo to na drug vir energije, da se navadiš na to, in pa seveda je tudi odpor, pa tudi cena, ki jo plačaš, če hočeš to spremembo narediti, pri ljudeh lahko zelo visoka, in pa tudi teža te spremembe, ki si opisoval, pri ljudeh zelo, zelo močna. Pač dejstvo je, da staršev ne moramo spremeniti. Lahko pa sebe spremenimo. In tudi ne moramo, in pač moj pogled je ta, da staršem ne smemo odpustiti, ker dejansko, tako vidimo, ne moramo odpustiti preteklosti, ne moramo odpustiti tega, kar se je zgodilo, ne moramo odpustiti svoje emocionalne slike in predvsem ne moramo odpustiti mame in očeta iz pozicije mame in očeta. In tako se potem odpovemo temu v enem trenutku, da bi sodili svojim staršem, in si odpremo eno vrata,
do razumevanja vseh teh odnosov, ker ko gremo iz jeze v bolečino, potem mogoče tudi spoznamo, in dobro bi bilo, da spoznamo, da zaradi tega, ker smo izbrali to žensko in tega moškega za očeta in mama, in zato, ker sta ona dva, oče in mama, zato smo danes mi živi. In življenje imamo in vprašanje je, kaj bomo z njim naredili. In ko se bomo enkrat začeli ukvarjati s sabo in ugotovili, da lahko samo sebe spremenimo, in verjamem, da večina ljudi, ki je pripravljena iti po tej poti, bo prišla tudi do razumevanja svojih staršev, zakaj se je to dogajalo. In če je nekdo potem, tako kot vidva oba dva, bil prizadet v teh odnosih, tudi fizično prizadet v teh odnosih, potem tudi njegovo telo ima spomin na fizično zlorabo, hkrati si taka oseba želi bližine kasneje v odnosih, predvsem v partnerskem odnosu, in po drugi strani ima izkušnje v preteklosti, da je lahko bližina zelo boleča. Se pravi, v odnosu, v bližini bo hkrati hrepenenje in hkrati strah, da ga bo tisti, ki se mu je približal, prizadel. In je dejansko dvojno gibanje hkrati. Gibanje k partnerju in hkrati strah in umik. In nesposobnost predaje v tem smislu, ker v sami mladosti ima otrok brezpogojno rad svoje starše, jih ne razume, zakaj se dogaja to, kar se dogaja, in je za njih dejansko pripravljen vse narediti, samo da bi šlo staršem tudi dobro, ampak vemo, da otrok nič za to ne more narediti. In če otrok zgubi ta kontakt starši, ga ne more, ga še vedno notranje potrebuje, ampak če ga ne dobi v odnosu staršev, ga bo iskal v partnerskem odnosu. Ampak tam bo razočaran, ker tam ne bo našel tistega, kar je izgubil v otroštvu. In po drugi strani lahko tudi oba vidva, da včasih otrok izgubi kontakt s svojimi starši in stik s starši, pa ni kriv ne otrok, ne starši. In ker pride do določenih situacij, ne vem, ena od takšnih je, da mama zboli, ko je otrok majhen, in mora iti za 2 meseca v bolnico. V teh 2 mesecih, že v prvih dneh je otrok izgubil kontakt z mamo. Otrok je v skrbeh za mamo, ker ve, da je mogoče njeno življenje na nitki. Mama preživi, mama je v skrbeh za otroka, ker ve, da jo rabi, ampak potem se ta impuls med otrokom in mamo obrne. Mama ve, da je manjkala otroku, in bo vse naredila za tega otroka, ko se bo spet vrnila, in namesto da bi otrok še ohranil ta impuls, da če kaj potrebuje in želi od mame, da bo šel k njej, mama na vsak najmanjši namig otroka, ko ima določene potrebe, bo prišla k njemu. In dejansko je potem obrnen odnos, ki ni v redu za otroka. Je dobro namerno, ni pa dobrih rezultatov potem dolgoročno. In otrok se tudi zaveda, da ima mama, ne vem, to še posebno vidimo pri otrocih ločenih staršev, imajo starši slabo vest pri otrokom, ker so se ločili, in potem vse naredijo za tega otroka, ker če jim že partnerski odnos ni uspel, mora uspeti vsaj starševstvo, in otrok potem zelo dobro manipulira s svojimi starši, ker ve, da bo vse dobil. In to ni dobro za otroka. Obratno, mislim tako, kot sem prej rekel, in če je mama v bolnici, potem tudi čuti otrokove potrebe, ki jih ni mogla v tistem času zadovoljiti, in potem ga hoče preveč zadovoljiti na nek način, in otrok je nezadovoljen. Namesto da bi se mama s sabo ukvarjala, pa s svojim partnerjem, se ukvarjajo ljudje z otroci. Slaba vest neke vrste. Otrok pa po drugi strani zaradi tega, ker je ona zginila iz njegovega življenja, brez da bi on lahko razumel, zakaj, ker tudi ni bil zmožen. Pa razvije kronično nezaupanje do mame, in se pa boji logično bolj navezati na njo, ker bolj ko se na njo naveže, bolj ga bo bolelo, ko bo spet zginila. On pa ne more vedeti, če je star par tednov ali pa par mesecev, da je mama pač šla v bolnico, ker je zbolela, ker bi rekel objektivno logično in potrebno. Pa tudi, če bi mu takrat, ne vem, ko govorili, kam je šla mama, pa zakaj je šla mama, on nima
kognitivnih sposobnosti, da bi razumel, ne, pol, ko je star 3, že mogoče malo, ko je star 5 ali pa 8, pa že, ne. In seveda ima zelo bolečo izkušnjo, ko je mamo rabil, pa je ni bilo, ne. In to bolečino je mogel pol potlačiti oziroma jo zablokirati. In pa seveda razvije, lahko rekli, alergijo na globlji odnos z mamo, ne. Ker se boji, da če bo spet ga začutil, pa se bo na njo navezal, ona bo pa spet zginila, čeprav ni nujno, da bo, ne. Čeprav se ponovadi se oba veva iz prakse, pa da se spet pol drugič kaj takega zgodi, in ker oba veva, da nič ni slučajno, ne. Pol tudi tukaj, da ta mama pol, že ta prva bolezen, ki je imela svojo podlago v njeni preteklosti, ne. In pol tudi otrok iz tega vidika gledano je logično, da se ne naveže na mamo nikoli več tako globoko, ko se je na začetku, pa bi se, če bi ostala ta povezava takšna, da ne bi šla v bolnico, in ji pa ne more zaupati, ne, seveda pa to prenese iz otroštva v odraslost in iz starševskega v partnerski odnos in se pol ta nezaupljiv odnos ponovi, ne. Ja. Ker dejansko otroku je strah, da bo ostal sam. Ja, ker tudi je ostal sam, ne. In je potem, tako kot bi rekli, tista povezava je potrebna, da otrok se vrne v preteklost, v tisti občutek, ko je ostal brez mame, in da spet dobi impuls, da gre k mame. Da razume. In tako, kot si rekel, če je otrok star par tednov, par mesecev, otrok je na življenje in smrt odvisen od svoje mame. Ja, in dejansko je smrtni strah otroka, kaj bo, ker je brez mame. In otrok je v absolutni resonanci s svojo mamo. Ve, da ji ne gre dobro, ve, ne rabi mu mama razložiti, otrok čuti. Ja, in je potem v tem strahu za mamo, v smrtnem strahu. In v bistvu na nek način tako ne opazi, da je mama preživela. Tisti smrtni strah, globina je močnejša. In ostal sem sam, ne vem, če bom preživel. Tako kot vidimo, pač, če gre ženska, ki doji otroka, če mora iti v bolnico, je lahko več kilometrov stran, 100 kilometrov, ko bo otrok lačen, bo njej teklo mleko. Njeno telo je v resonanci z otrokom. In potem tudi vemo, kako gre otroku, če gre mami slabo. Otroku gre slabo. Nima avtonomno, ne more obvladati svojega stanja, ampak je v tej odvisnosti in povezavi z mamo absolutno eno z njo, bi tako lahko rekla. In če gre mami boljše, gre tudi otroku boljše. Se pravi, tudi v odnosih potem vidva, če gre otrokom slabo, morajo starši nekaj narediti, da bo šlo njim boljše, da bo šlo otrokom slabo, ampak veliko staršev se dobro namerno, če gre otrokom slabo, ukvarja z otroci, namesto da bi se sabo ukvarjali. Ker ne vidijo teh povezav, ne. Ker mislijo, zdaj moramo se z otrokom ukvarjati, in veliko ljudi se v bistvu niti ne ukvarja z otroci, ampak se ukvarjajo z njihovimi diagnozami. In potem otroka sploh več ne vidijo in vidijo diagnoze. In čustveno se lahko odmaknejo. Absolutni premiki so potem v tem odnosu. In včasih imamo sliko, da več diagnoz ima otrok, bolj so starši ponosni na otroka. Mislim, naš ima pa še to pa to. In namesto, da bi nekje začeli, kaj lahko oni naredijo, da bo šlo njim boljše, da bo šlo otroku boljše, in dejansko ljudje ne opazijo, da s tem, ko so v konfliktu z diagnozami, so v bistvu v konfliktu z otrokom, ker te diagnoze, ta stanja imajo otroka, nima on teh stanj. In je potem ena od poti, da gre otroku boljše, tudi eno vprašanje pač, kaj lahko oni naredijo, da bo tem stanjem šlo boljše, ker ko bo tem stanjem šlo boljše, bo tudi otroku šlo boljše. In je potem, ko bi rekel, ni toliko agresije staršev do otroka, ker gre otroku slabo. In so eni bistveni, bom rekel, premiki v našem zavedanju, kako gledamo na nekoga in kaj lahko naredimo. In velikrat morajo, starši nekaj na sebi narediti, da bo šlo otroku boljše. Jaz v večini primerov, ko pride ljudje v eno skupino z otroci, jaz otroci skoraj nikoli ne rabim delati.
Jaz vedno moram delati Ja, starši. seveda. Ja, Mi in sploh ne takrat, delamo, ko ne. starši delajo na sebi v tem smislu, da so se odločili, da si želijo, da jim gre boljše, vsakemu od njih in tudi skupaj, da jim gre boljše, otrok se gre lahko igrati. Otrok je razbremenjen. Ja, mama je prevzela odgovornost za sebe, oče je prevzel odgovornost za sebe in njun partnerski odnos je njuna odgovornost. V redu, jaz se grem lahko igrati. Ja, takoj se čuti sproščenost pri otroku. a ne. Ja, se tudi logično, če razmislimo, kaj diagnoza pomeni. Če otrok dobi diagnozo, ne, v bistvu dobi starš v tem vidi možnost zdravljenja, ne, ker najbolj si nervozen kdaj, ko ne morejo ugotoviti, kaj je z otrokom narobe. Ko ti enkrat rečejo, otrok ima to pa to stanje, to pa to bolezen, spravimo postavijo diagnozo, pa en pomemben korak smo dali kljukico. Zdaj, ko vemo diagnozo, pa pogledamo v priročnik, kako se določena diagnoza zdravi, ne. Kakšno terapijo rabi, kakšna zdravila rabi in vse ostalo, ne. In hkrati pa s tem dobijo neke vrste olajšanje, da bo se otrok pozdravil, ne. Oni pa ne rabijo zdraviti sebe ali pa odnosa med sabo, ne. Kar seveda je pa tako zdravljenje tudi nujno, samo redko pa je zadost, ne, ker s tem ne pozdravijo, ker ta zdravila pa operacije pa terapije, ki jih postavljajo, ne zdravijo nujno okolja, v katerem otrok je, ne. In ta okolje je pa tisti, ki vpliva na to, da ima otrok take in take težave in je potrebno vedno komplementarno, recimo tem zdravljenje, ne, tako otroka z recimo zdravili ali pa z terapijami, pa tudi zraven, če se to kronično ponavlja, da je pri starših tudi nekaj, oziroma da je v okolju, v katerem otrok živi, neka kronična težava, nek kroničen vpliv, ki se pri njem potem pokaže kot v obliki diagnoze, ne. In potem treba najti tudi, postaviti diagnozo tudi, ne, to, kar oba delava, da postaviva neke vrste v narekovaji diagnozo, kaj je med staršema ali pa v staršu ali pa staršu do otroka tisto, kar v bistvu vpliva na to, da se poveča verjetnost, da dobi otrok določeno diagnozo. Ja, tako kot te poslušam, ko si rekel, da potem starši pogledajo en priročnik, kjer piše veliko te Ne, diagnoze. starši v bistvu zdravniki. Ja, ali pa zdravnik, kakorkoli. Pa- Dejansko starši tudi v želji, da bi razumeli to, kar se dogaja, tudi sami. Ja, na Google grejo danes, ne. Ja, ampak kamorkoli grejo, tam ne piše nič o njihovem otroku. Ja, tam piše o izkušnjah drugih ljudi in če potem pogledajo eno, tako bi rekel, velikrat dano diagnozo, recimo, da poenostavim, da je otrok depresiven, ja, bo na Googlu veliko depresij pisal, ampak nič o depresiji tega otroka. Ker dejansko se je potrebno vprašati, če je, ne vem, 4-letnik depresiven, ja, ko vidimo dejansko, da ima vse, kar potrebuje življenje, ja, bi morali tudi videti, da dejansko ta otrok nima nobenega razloga, da bi bil depresiven. Se pravi, naslednje Na vprašanje zunaj, je, površinsko ja, gledano. čigava depresija je to. In ko pogledamo dejansko, ko vidimo potem v bistvu, da je mama depresivna, ja, in da je otrok v resonanci z mamo, ja, Postane pa prevzel logično. to na depresijo, ja, vemo, da kakorkoli se bo temu otroku skušali pomagati, ja, bo to kronično, dokler mama ne bo se soočila s svojo depresijo. In tako, ko se bo mama soočila s svojo depresijo, bo bistveno manj pritiska na otroka, ker se bo mama sama začela ukvarjati s sabo. In potem, če ugotovimo, oziroma ko mama spozna, da je depresivna, zaradi tega, ker je izgubila, ne vem, v 3. mesecu nosečnosti enega otroka pred tem otrokom, ja, potem bomo tudi videli, zakaj je, tako kot rečemo, psihosomatsko mama depresivna. Ja, če ne bi bila depresivna, ker je izgubila otroka, bi bilo čudno. Ampak to, da je depresivna, ker je izgubila enega otroka v 3. mesecu nosečnosti, je nekaj naravnega. Ampak ko se bo soočila s tem dogodkom, ja, ko bo šla, tisto, kar je potlačila bolečino v izgubi otroka in hkrati
neverjetno verjela, da ji bo uspelo, in zato, ker je verjela, da ji bo uspelo naslednjič, je kljub strahu po izgubi šla in še enkrat zanosila, pač nadaljevala v tem partnerskem odnosu. Vidimo, da je bila izredno pogumna ženska, ja, sicer depresivna, ampak ji je uspelo. In tako bi tudi lahko rekli, in v tem silnem strahu, da bi tudi tega otroka izgubila, je preveč fokusirana na tega otroka. Ne? In pol, ko rečemo, tlej potem, ne vem, kako bi rekel, dobimo drugi obraz depresije, ja, ki ga ne imenujemo več depresija, ja, oziroma diagnoza, ja, ampak vidimo, to je en spomin na izgubljenega otroka. In čim ta izgubljen otrok tudi dobi mesto v družini, ker je prvi otrok, je depresija svoje naredila. In temu služi ta metoda postavitve družine. In tako verjamem, da za naju, kot za vsakega, ki naj posluša, je to, kar sem zdaj povedal, na nek način preveč preprosto. Ampak velikokrat so rešitve tako preproste, da je neverjetno. Tudi najtežji primeri imajo tako, rekel, ravno da so v enem rekel, logičnem nesmislu, imajo najtežje vprašanja, imajo najlažje odgovore. Ja, in najbolj neumna vprašanja pač ne moreš dati odgovora, ker so enostavno ne funkcionira na ta način življenja. In ko vemo, ko bo mama to rešila, bo otrok svoboden, ko bo mama spet zadovoljna, srečna in otrok se bo vdahnil, ker dejansko otrok je depresiven v tem primeru, ker čuti, da mamo vleče ven iz življenja k tistemu otroku, ki ga je izgubila. To je razlog v tem. Ja. In nekdo, ki se bori z depresijo, bo še bolj nemeren potem. Ne? In bom rekel, to je potem ena pot do miru v odnosih, da otrok končno razume svojo mamo. Tudi če je odrasel otrok potem, da reče, da končno moram nekaj narediti, da mi gre boljše. Ja, da rečem, mama je kriva, zaradi tega, ker je bila celo moje otroštvo depresivna, mama lahko tudi reče, ja, jaz sem kriva, ampak nimamo rešitve. Ne? Ja. Ta pot ni, kdo je kriv, ampak kje so rešitve, ja? Kaj lahko sami naredimo, da nam gre boljše. Ja, pri mojem delu je pa veliko tako, da se pa ugotovi skozi vaje, da je bila v tisti nosečnosti, ki je izgubila otroka, preveč napeta. Je bil notranji pritisk v njej preveč povišen. Lahko bi tem rekli, da je bila pretirano anksiozna, ali pa lahko celo še bolj manična, ker je glih nasprotni kontrast od depresije, ali pa tesnobe. Pravi, ko imamo na eni strani depresijo pa tesnobo, je spodaj, gor imamo pa anksioznost, pa nevrotičnost, histeričnost, paniko, pa zamrznitev. In zdaj, če je recimo ženska preveč napeta, dejansko ustvarja neugodne pogoje za razvoj otroka v maternici, pa se lahko zgodi, da pač otrok v tem okolju ne more obstati in ga zapusti. Pa ženska intuitivno začuti, da je bila preveč anksiozna, lahko tudi preveč vesela, navdušena, radostna, ampak hkrati seveda je bila tudi napeta, ali bo vse v redu, kako bom tega otroka in vse ostalo. In pol, seveda, ko otroka izgubi, gre naravno v depresijo, tako si rekel, čist logičen korak. Pa začuti, da pa če noče ponoviti te napake, da noče pa naslednjemu otroku isto, gre pa pol preventivno v depresivno stanje, zaradi tega, da umiri, ugasne ali pa zaduši recimo notranje napetost in s tem otroka v bistvu ohrani, da ga rodi. In seveda potem na podzavestni ravni razvije kroničen vzorec, da je biti, tako kot so prej govorila, da otrok razvije kronično nezaupanje do mame, ker ga je zapustila. Pa taka mama razvije kronično vedenje kronične depresivnosti, oziroma da je kronično bolj v depresivnem kot v anksioznem stanju, ker ima praktično izkušnjo iz preteklosti, da če je preveč anksiozna, da to pomeni, da bo izgubila otroka. Pa tudi kasneje se boji iti v anksiozno stanje, ker na podzavestni ravni dobi direkten občutek, da če bo preveč napeta pa živa,
ne, ali pa tudi jezna, besna in podobno, da bo s tem otroka v bistvu izgubila ali pa večala verjetnost, da ga bo izgubila in pa razvije to kronično depresivnost, ne, kar pa seveda pa tudi otroka pripelje do tega, da ima velike težave, ne. Ker glih nekaj časa nazaj sem bral eno knjigo o sirotah iz Romunije, ne, ko so imeli proti Čaušeskuju te sirotišnice in je bilo zelo veliko otrok noter in je bilo ful malo ljudi, svoje osebja, otrok je bilo ogromno in so imeli so ugotovili, da ne morejo vzdrževati nekega funkcionalnega reda v teh sirotišnicah, če se z otroci ukvarjajo, ne. Ker ti otroci so tako hrepeneli po pozornosti, ne, po dotiku, po besedi, ki je bila samo njem namenjena, ne pa vsem. Da pa, ko je kjer od teh skrbnikov, ne, ali pa zaposlenih dal otroku več časa pa več pozornosti, se je otrok uklenil in ga ni spustil, ne. In pa so dobili navodilo, da se z otroci ne smejo pogovarjati, se otrok ne smejo dotikati, ne, in so pač za njih skrbeli čistko, brez osebnega stika, brez stika, ki bi bil namenjen samo enemu otroku, pa drugem, ampak če so delali vse tako skupinsko. In so pa, ko je Čaušesku pač bil ubit, pa je bila revolucija, pa so pa v Romunijo prišli recimo zahodni strokovnjaki in so pa proučevali te otroke, ne, ki so v takem okolju živeli, v sirotišnici, so ugotovili, da imajo izjemno hude kognitivne pomanjkljivosti, ne. In niso prenesli čustev, ne. In tudi pol, ko so jih dali v družine, ne, mislim, da so takrat 1000 otrok odpeljali v Ameriko in so jih pol dali tem najboljšim družinam, ki so hotele posvojiti otroka ali pa biti skrbniki otroka in so bile najbolj take ljubeče, pa umirjene, pa čuteče družine in tam je bilo pol grozno, ne, ker te otroci, ki so bili navajeni na eno okolje, so bolj prišli v čisto kontrastno okolje in se ga niso mogli navaditi, ne, ker point je, da okolje oblikuje možgane, ne, in pol kako je okolje, v katerem si, take imaš možgane, in pol možgani pa se ne preoblikujejo kar takoj, pa na neboleč način v drugačno obliko, ne, skozi spremembo. Ja. Pač moja slika je, da če gledamo zdaj te skupino otrok, To je ekstremen primer. Ja, ampak v ekstremu tudi vidimo. Tam se najlažje vidi. Ekstremno otroštvo, ne, in za te otroke bi primerni posvojitelji ali pa ljudje, ki za njega skrbijo, da ga vzamejo v rejo, ljudje, ki so dovolj močni za tega otroka. Ja, ne dovolj dobri. Ja, to, da so dobri, ja, tako kot si sam rekel, ti ljudje so bili odlični in dobri, ampak rezultati niso bili dobri. Ja. In dejansko ta otrok potem pomeni, da svojo usodo, ki je imel, je bil na nek način močnejši od tistih, ki so ga posvojili. Ker je bila teža usode toliko velika in tako težka. In če se je tem ljudem ta otrok smilil, ja, je bil to že začetek tega, da ta odnos ne bo uspel. Ker očitno življenje s tem otrokom je bilo brez milosti. Ja, to, da je šlo tem otrokom slabo, ve vsak. Ja, ampak zdržati to, normalno, ja, da videti potem tudi ne samo te otroke, ampak tudi starše teh otrok. Ja, ker tisti, ki so posvojili otroka, mogoče sami niso imeli otrok in so imeli potem s tem otrokom priložnost izkusiti to izkušnjo, kako je nekomu biti mama in kako je nekomu biti oče. Ja, ti ljudje bi morali se notranje vsaj povezati z starši tega otroka v eni hvaležnosti, da zato, ker njih ni, bodo oni dobro poskrbeli za tega otroka in močno poskrbeli. In če ni te povezave, ja, se otrok zaveda svoje moči, čuti svojo moč, tudi če je ta moč povezana z zelo dramatičnim otroštvom, kar definitivno je. In potem namesto, bom rekel, velikokrat se lahko zgodi, da v teh primerih par, ki posvoji otroka, žrtvuje partnerski odnos zato, da jim bo uspel odnos do otroka. Ampak otrok ne želi biti v centru odnosa. Ja.
In če gledajo potem na tega otroka dejansko z enim jajem da rečejo ja njegove preteklosti, potem bojo tudi videli otroka, ja, in da vejo, zdaj moramo biti močni za njega, ja, moramo mu še posebej v tem odnosu, kar dejansko velja za vsak odnos, ki ga živimo, je to partnerski odnos z otrokom, ampak v tem primeru še prej posebej, ja, temu otroku se morajo upati reči ne. Ker rabi mejo. Ampak vemo, glede na preteklost, mogoče vsako željo izpolniti, da bi mu šlo čim boljše, in če nima mej, ja, se ne bo počutil varno. Ja. In vidimo, je dobronamerno, vse bomo naredili za tega otroka, a dejansko hoče otrok tudi nekaj sam narediti. Mora. In da prevzame sam odgovornost za svoje življenje in da dejansko tudi sam spozna življenje mame in iz tega bo nekaj naredil. Ja. Starši so izgubili življenje, izginili nekje v mojem otroštvu in s tem se moram soočiti, ampak sem njihov otrok in njun otrok in to je moja prava mama, to je moj pravi oče. In je dejansko to soočenje z resnico, bi lahko rekla, terapija za otroka. Ja, tisti korak, ki je hkrati najtežji za otroka in hkrati prvi korak v življenje, ko se otrok sooči s smrtjo svojih staršev in spozna, da sam ima življenje in da je življenje dragoceno. Ja. In če gremo v zanikanje tega, kar se je zgodilo staršem teh otrok, kako bomo potem lahko služili tem otrokom, da jim bo šlo boljše. Ja. In ja, to so ekstremni primeri, ampak se lahko zelo veliko na njih naučimo. Ja, ker tudi vprašanje bi bilo zdaj tukaj prediskutirati, kakšni so bili te partnerji, ki so se odločili posvojiti tako zahtevnega otroka, kot je recimo sirota iz romunske sirotišnice. Ne. Kaj so hoteli s tem dokazati? Ne. In česa je njim manjkalo v otroštvu, da so pol hoteli to krivico iz preteklosti popraviti v njihovi prihodnosti. Ne. Da bojo tem otroku, ki je ekstremno potreboval pozornost pa ljubezen, oni dali tisto in da so imeli tega toliko viška, ne. Koliko je on rabo, čeprav seveda pa prije do prevelike spremembe otrok, pa ne prenese velikih sprememb, odrasel organizem lahko, ne. Tudi recimo, če gledamo, vsak ve, da to so meni večkrat rekli, da majhnega otroka moraš imeti tako kot testo za krof, ne. Mora imeti, da ne prenaša, prepiha, da ne sme biti velikih temperaturnih sprememb, pa za kruh, ne. Sem krof je še bolj občutljiv. In da če otrok živi v okolju, kjer je preveč sprememb, ne, pa skup pade, ne, sprav, ne raste tako, ni živ, tako kot recimo kruh, ko vzhaja, ali pa kako drugo testo, ne. In tukaj, če gledamo iz kakih ekstremnih okolij, so te otroci prišli, ne, se lahko vprašamo po tem prenosu medgeneracijskih travm, v kakem ekstremnem okolju so te družine ali pa te ljudje živeli, ki so pa hoteli posvojiti ali pa so bili izbrani za skrbnike teh otrok. Ne. Ja, to novo okolje otrok je spremenilo sedanjost otroka, ampak ni spremenilo preteklosti. In otrok je še vedno povezan in s svojo mamo, in s svojim očetom, in s svojimi predniki in s tem, kar se je zgodilo. Se pravi, te informacije še vedno vplivajo na njega, ampak hkrati sem v tem tvojem razmišljanju slišal še nekaj drugega v tem smislu, kako so se ti ljudje, na osnovi česa so se ti ljudje odločili, da bojo posvojili otroka, ker večina ljudi nima te potrebe, da bi nekoga posvojili, ampak imajo bolj tisto potrebo, da imajo svoje otroke, da najdejo partnerco in da imajo z njo družino. In tako, če bi pogledali, bi lahko videli, v Ameriki je bilo, veliko ljudi je šlo tudi v vojne, veliko ljudi je tudi umrlo med vojno in veliko njihovih prednikov so kot otroci ostali sirote. In če so ti ljudje potomci teh, ki so ostali sirote, iz svoje družine vejo, kako pomembna sta oče in mama za otroka, in potem je tisti impuls dejansko vprašanje, kdo v njihovi družini ni imel nikogar,
ko je bil otrok, da bi za njega poskrbel, ker je ostal sirota in ker tistemu ne morejo pomagati, ker ga pač ni več, ja, in čutijo njegov strah in njegovo travmo, če tako rečemo, z eno besedo v otroštvu, ko je ostal sam brez staršev, potem želijo nekoga drugega rešiti in imajo to potrebe za nekoga, ki je brez staršev, moramo zdaj poskrbeti. In je vprašanje, koliko je to, ko veva oba dva, je bila zavestna odločitev ali je podzavestni nekaj vplival, le nekomu pomaga, ki je brez staršev, otrok brez staršev nujno potrebuje nekoga, da za njega poskrbi, ker sirotišnice so bile tudi v Ameriki. Tudi, ogromno, ne. Sam niso bile toliko, recimo, hude kot te romunske, ne. Ne vemo, ja. Ampak recimo, Po hude nekih v tem, standardih, za otroka je bilo že, To je nemogoče primerjati. če tako pogledava, če dava na vago, če bi dala, kaj je hujše za otroka, razmera v sirotišnicah ali to, da so mu ubili starše. In pol vemo, razmere v sirotišnici bo še nekako preživel, ampak kako bo preživel notranje v tem, da ve in se zaveda, da je nekdo vzel življenje njegovih staršev. In potem tisto ima večjo težo. In hkrati, če ta otrok, ki je preživel sirotišnico, ki je preživel smrt svojih staršev, tak otrok je sposoben marsikaj v svojem življenju preživeti. Ampak v svojo moč bo prišel, ko bo tudi sam sprejel eno odločitev, da gre ven iz vloge žrtve. Ja, da bo prevzel odgovornost za svoje življenje, ja, da bo videl pač življenje v otroštvu je imelo zelo, zelo veliko težo, ampak jaz lahko preživim. Ja, problem takega otroka bi mogoče bil, da ve, da lahko preživi sam. Ja, da bo imel manj potrebe po partnerskem odnosu, ker ve, da pač to lahko sam. In ko vidimo v nadaljevanju, bo prizadeto privlačilo prizadeto in tak otrok bo tudi enega prizadetega partnerja poiskal. In bosta imela velik potencial, če ne bosta delala na sebi in na svoji preteklosti, da se umirita, da najdeta svoj mir, bosta imela velik potencial, da prizadeneta drug drugega. Ja, če gledamo spet fiziko, ne, ko si rekel, prizadeto privlači prizadeto. Ne, in če ima nekdo težko življenje, ne, ima veliko težo, ne zdaj nujno v kilogramih, ampak tako energetsko. Ne. In večja, ko je teža, večja je masa, večja je privlačna sila. Ne. In če pogledamo to recimo v vesolju ali pa planeti, pa te stvari, vidimo, ne, da pač večji, ko je planet, večji, ko ima maso, večji ima gravitacijsko silo in potem potegne k sebi, vleče k sebi vse, kaj je okrog. Ne. In od kometov do meteoritov do ne vem česa. Ne. In tudi, ko raziskave gledamo, so ugotovili, da če ne bi recimo bilo Saturna pa Jupitra, ne, ki sta prvi je Saturn, če gledamo od zunaj na not, pa je pa Jupiter, ki imata tako veliko maso in pobereta večino teh smeti, ki letajo v medzvezdnem prostoru, in da če ne bilo teh planetov tam, ko so, ne, da bi na Zemljo padli veliko več skal pa različnih ostalih zadev. Vemo pa vsi, recimo že po izumrtju dinozavrov, ne, ki naj bi padel 200 metrov velik meteorit tam, ko je zdaj Mehiški zaliv, oziroma Trump se tem reče Ameriški zaliv, ne, in je pol prišel do take spremembe klime, ne, da je ena cela vrsta, dominantna vrsta živali, takrat dinozavri skoraj čisto izumrla, ne, ostale so še ptice pa neki teh plazivcev. In pa, ko gledamo to težo, ne, je seveda tako, kot si rekel, ne, in zdaj težjo, ko imaš ti preteklost, bolj te privlačijo taki, ki imajo tudi sami težko preteklost in jim tudi ne moreš pobegati, ne. Če hočeš pa ubežati tem, da te ne potegne v svoje življenje tak človek, ki ima tako težko preteklost, moraš biti pa sam veliko lažji pa hiter, ne. Ker hitrost pa nizka teža pa je protistrup proti gravitaciji, ne. Zdaj, če recimo mi skozi delo na sebi, ne, ko spreminjamo se celostno, zmanjšujemo to težo preteklosti, po težo vpliva preteklosti na našo sedanjost, postajamo lažji in hitrejši. In pa v bistvu nismo več se privlačna sila tistih s težkimi preteklostmi,
na nas zmanjšuje in potem seveda vedno večkrat gremo v odnose z ljudmi, ki nimajo težke preteklosti in imamo pa seveda z njimi lahko tudi bolj stabilne in bolj zdrave odnose, ker imajo drugačno preteklost kot tako. Ne. Pa da ne bo hipotetična glede vpliva smrti staršev. Ne. Verjamem, da imaš kar nekaj primerov iz svoje prakse, kako v praksi recimo izgleda, če nekdo izgubi enega ali pa oba starša ali v vojni ali pa zaradi nesreč, bolezni, umorov, podobnih stvari. Pač vsaka od teh vprašanj bi lahko posebej šla, ampak No, po želji. Tako da dobijo ljudje ali pa gledalci občutek, tudi skozi praktičen primer, kako recimo nek dogodek v preteklosti vpliva na sedanjost nekoga. ja, ampak tle zanimivo, ker ko pogledamo, kako si rekel, kaj se zgodi, če otrok izgubi enega ali pa oba staršev. To Dejansko postane sirota med drugo svetovno vojno. Recimo, rezultat je tega ta, da veliko. se ta otrok se počuti izgubljenega. Ja, ker nima nobenega, v bistvu izgubi tiste, ki so mu najbližje, se pravi očeta, mamo, ja, in nima nikogar, na kogar se bi lahko naslonil. Ja. In tak otrok se dejansko boji, zato ker nima nikoga, kjer bi se pri njemu občutil varno. In hkrati hrepeni po tem občutku in ja, dolgoročne posledice ima za njega. In vidimo, da ne vem, če otroku umre mama v prometni nesreči. Otrok se ne more posloviti od svoje mame. Tudi če je že dovolj star, da razume, kaj se je zgodilo. To bo razumel že 2-3-letni otrok. Ampak razumevanje samo ni dovolj. Ja. Otrok ve, da je izgubil mamo, ve, kaj je vzrok, in velikokrat tisti, ki želijo v takih situacijah pomagati otroku, v smislu, da ne bo prevelika travma za njega, izguba mame, želijo otroka dobronamerno čim hitreje potegniti naprej v življenje. In to, kar jaz vidim, Da pozabi. Ja, velikokrat je to za otroka prehitro, ker otroku ne dajo prostora v času in mu, ko bi rekel, se bojijo, da bo preveč žalosten. Ja, in ga hočejo iz te žalosti ven potegniti. In če še oče tega otroka se ne zna posloviti oziroma se ne more posloviti in se ni poslovil od svoje partnerice, ki jo izgubil v prometni nesreči, potem se tudi otrok ne more. In če se njegov oče ni poslovil, je to kasneje šibkost tega očeta, ja, je šibek zaradi tega, ker je še vedno notranje v konfliktu s preteklostjo in v konfliktu s smrtjo svoje žene. Ne glede, pač, če je bila ona odgovorna, da je šla prehiter, pa je zletela s ceste, je jezen recimo na njo, ker ni dovolj pazila, ker je bila mokra cesta, in je jezen na njeno smrt in je hkrati v konfliktu z življenjem. In po drugi strani, če je nekdo drug povzročil nesrečo, je jezen na tistega, ki je povzročil nesrečo in je zato on izgubil ženo in svojo žalost spremeni v agresijo do povzročitelja nesreče. In tista agresija ga dejansko čuva, da ga bolečina ne zlomi. Ja. In dolgoročno gledano, ja, bo ta otrok se vedno bal izgube. Ja. In če je sin ali hči, ja, to bo vplivalo tudi na njegov partnerski odnos, bo vplivalo tudi odnos do njegovih otrok, bo vplivalo, kaj se bo v njegovem odnosu zgodilo, ko bo njegov otrok star 3 leta, takrat, ko je on izgubil mamo. Ja, je vprašanje, če si bo dovolil ta otrok, da bo obdržal to partnerico. Ali bo imel notranji občutek, ja, moj oče in mama nista imela te sreče, da bi ostala skupaj, in jaz si ne upam dovoliti, da bi se čutil srečo, ker imam žensko, ki me ima rada in želi z mano ostati. Ampak oba dva veva, ne da se bi zavedal, je v tem času že to žensko, s katero živi,
ja, on postavil pozicijo svoje mame, po kateri hrepeni. Mhm. Ja, in to je začetek, bom rekel, težav v tem partnerskem odnosu. Velikih težav v partnerskem odnosu. Ker njegova partnerca bo v poziciji njegove mame pregorela. In tisto praznino, ki jo čuti v tem fantu, ki ga ima noro rada, ona ne more napolniti. Ker mu ne manjka njena ljubezen. Ampak ji manjka, bom rekel, ljubezen in povezanost z mame. Ja, in tisto, kar čuti kot noro hrepenenje po njej, je v bistvu hrepenenje po njegovi mami. In pride do potem, bom rekel, majhnih premikov v partnerskem odnosu, v pozicijah, kjer bi moral kdo stati in ni več reda, in tam, kjer ni reda, tudi ni miru. Ja, in to povzroča potem nemir. In mir bo ta fant našel, ali pa ta partnerski odnos našel tam, kjer ga je on zgubil. In zgubil je mir ob smrti mame. In to, da ga bo partnerca zapustila, ker bo tako daleč prišel, ker jo bo znal tako prizadeti, ja, to ga sploh ne bo prizadelo verjetno. Ker on je navajen na izgubo. In pa če bo žensko zgubil, ki jo je sicer imel rad in je mama njegovega otroka, to bo prenesel. Ker nič ne bo Je navajen, pripravljen na to. šlo v večjo globino bolečine kot tista izguba mame. A ne. Na to je navajen. Ja, in si bo poiskal pač eno drugo, ja, s katero bo šel spet od čisto začetka, ja, ampak v bistvu rezultat bo enak. Ker nobena od teh žensk ni njegova mama. Ker z ajko vidika bi to bilo pa, da je dejansko se ni mogel nasloniti na svoje starše. Čeprav je lahko bil, recimo, je prišla pa, recimo, če rečemo, da je mama umrla v prometni nesreči njegova, ne, je pa lahko prišla druga ženska, njegova mačeha, ampak ni isto, ker ni njegova kri. Ne, se pravi, ker njegova mama je imela iste gene kot otrok, ne. Ta druga ženska pa nima istih genov, ne, in vpliv genov na vedenje, na delovanje telesa je seveda absolutno, ne. In zdaj, če ti se lahko, kar si prej rekel na začetku, da mu noben ne stoji ob strani, ne, da se ne more na nobenega nasloniti. In pravi, ko mi gledamo, da so starši pod otrokom, seveda, da so njegova tla, ne ob strani, ampak tudi, seveda, dokler je otrok manjši, so tudi ob njegovi strani in pa to vpliva na skoliozo in vse ostale stvari, ampak v tem primeru nima recimo njegova leva noga nobene opore, ne, ali pa opora ni toliko prava, ker nima istega DNK-ja, ko recimo bi mama imela, ne. Pa seveda tukaj je še dodaten problem, če recimo je ta otrok ženskega spola, ne, ker pa očeta, ki ostane živ, ne, pa trpi zaradi bolečine, ki je izgubil ženo, seveda hčerka, ki ima v sebi DNK mame, ne, spominja na mamo, ne, in potem razvije do nje pogosto odpor, ne, ker vidi, koliko mu manjka mama, vsakič, ko pogleda hčerko, ali pa ko se hčer nasmeji na tak način, ko se je mama nasmejala, ali pa naredi neko kretnjo, ali pa podobno besedo uporab. Je ono, ne, te stisne in ne moreš dihati. In seveda hčerka pa tudi opazi, da se oče na določeno njeno vedenje, ko se vede tako, ko mama, odzove negativno, ne. In seveda je pa ta negativni odziv očeta na hčer, pa na njeno vedenje, vzgaja hčerko, da določeno vedenje definira kot neprimerno, ne, ali pa neustrezno, določeno drugo pa kot ustrezno, ne, in se pol zaradi tega vpliva očeta, ki je običajno podzavesten, ne, hčerka začne spreminjati v drugačno osebo, kot bi bila, če bi mamo imela, ne. Ker seveda pa potem za sabo potegne, da je drugačna kot odrasla oseba in seveda ima pol tudi drugačne odnose z drugimi ljudmi in pol ustvari drugačen partnerski odnos, ne. Je pol zelo velika možnost, da bo recimo, ko bo ona imela otroka, ne bo umrla v prometni nesreči, ampak bo pa lahko šla v recimo kronično depresijo, ne, kronično utrujenost ali pa izgorelost in bo v bistvu umrla na mal blažji način kot njena prava mama, ne, ampak za njenega otroka
bo zginila, ali pa bo sam delno prisotna, ker bo bila toliko utrujena, izčrpana, razočarana, poporodna depresijo, ne vem, pač teh variant je veliko, ne. In se pol ta zgodba ponavlja kot odmev, ne. In pol vidimo, ker podzavest je taka, da se pač vrti v krogu, ne, in se ponavlja, dokler jo ne spremenimo, ne. In tudi pol se mi ne zdi slučajno, da če recimo gledamo mit o Narcisu, ne, grški, da, pač grško, ne, verjetno je tragedija, ne, je, da se je v Narcisa zaljubila sirena, ki je bilo ime Eho, ne. In pol ni, Narcis je, ona ga je ljubila, ne, on pa nje ne, ker je imel rad sam sebe, ne. In pa je ona v tej nesrečni zaljubljenosti šla v votlino, ne, in noter ostala za veke vekov in zato danes rečemo odmevu, ne, ki ko v votlini recimo zakličeš, pa se ti odmev nazaj pride, da je to eho, ne, potem. In pa če recimo razmišljamo, koliko se mora otrok odrezati od svojega telesa, ko izgubi recimo mamo, ne, in ima dvojno izgubo, prvič izgubi mamo, ker je pač ni več, drugič pa izgubi tudi očeta, takega, kot je bil prednje mama umrla, ne, je sprememba okolja brutalna, ne. Zdaj se vsi poskušajo truditi, pa otroka pomagati, pa ga tolažiti, pa se z njim igrati, pa ga peljati v živalski vrt, pa ne vem, nekam sem tisto, kar nima, ne, to tako boli, da pol more izklopiti telo in ga toliko potlači, da pol zmanjša vpliv telesa na njegovo zavest na minimum, ne, kar pa seveda potem večja verjetnost, da se mu bojo dogodki kot odmev ponavljali v življenju, čeprav je pa res to, ne, da odmev ni nikoli čisto enak kot originalen zvok, ne, ker je odbit, ne, in zaradi tega se tudi te dogodki ne ponavljajo dobesedno, ali pa čist copy-paste variant, ampak so v istem smislu, bi rekli tem, ne. Ja, podobna zgodba, drugi igralci, ne. Ja, tako, drug kontekst, ja. Ja, ker tako ko si rekel, če je to hčerka, ne, potem njen oče ne more več imeti rad žene, ker jo je izgubil, in tisto, kar je prej dajal svoji partnerci, bo zdaj dajal svoji hčerki. In dejansko jo ima lahko nadvse rad, ampak to je preveč za otroka, ker ve, da in tako oba tudi vidva, v tem odnosu je potem veliko bližine, ampak bližina že ne pomeni kontakta, ker ta hčerka ni več hčerka, ampak je partnerca postala, premaknjena je, ne. In je polna svojega očeta, ampak hkrati nima nobenega kontakta z očetom. In hrepeni v bistvu po obeh, in po mami in po očetu. In zna iti skozi življenje na moški način, v sebi pa poudarja tisto, kar ji najbolj manjka, dejansko tudi na fizičnem nivoju, in to je ženstvenost, izpostavlja. In tako punco bo potem privlačil fant, ki je zelo blizu svoje mame, ki je poln ženske energije in hkrati ima prekinjen odnos z mamo. In ki mu manjka oče. In sta zelo zanimiva situacija, pač zelo zanimiv par, zelo privlačen par drug za drugega, ampak sta oba v absolutno napačni poziciji. In potem vidimo kako zanimivo je življenje, dejansko, kako je tudi ta dva človeka življenje pripeljalo skupaj, z vso dramatičnostjo v njunem otroštvu, gre življenje naprej tudi za to ceno in verjetno bosta tudi imela otroke in hkrati je pot te punce, da gre od očeta k mami, in tega fanta, da prevara svojo mamo in da gre od k njej k očetu. In da upa tvegati, da ga mama ne bo imela rada, če bo spoznala, da ima rad tudi svojega očeta. In bi rekel, tle sva spet pri eni drugi dinamiki, ki vidimo v odnosu v svetu, v katerem zdaj živimo, da ima večina otrok, je preblizu svoje mame in predaleč stran od svojega očeta. In to je njihova šibkost. Ne glede na to, ali so to fanti ali punce, je na nek način se čuti dominantna vloga v starševstvu ženske, ki je
absolutno prva in najbolj pomembna za otroka, ampak moj pogled na starševstvo je ta, da glavna naloga mame je, ali pa ena glavnih, je, da otroka spodbuja, da ima rad svojega očeta. Ja, kar je in pa tak možno samo- otrok bo oboževal svojo mamo, ker bo vedel, da kadarkoli bo pokazal, da ima rad svojega očeta, da je ne bo zgubil. Ja. In ko bo šel k očetu, ker ga je mama spodbujala, boš z veseljem prišel spet nazaj k mami. Ja. In to bo njegova moč potem. In dejansko vidimo potem otrok, ki spoštuje svojo mamo, bo spoštoval tudi svojo partnerico, če je to fant. In hčerka, ki jo je mama spodbujala, da ima rada svojega očeta, taka punca bo spoštovala svojega partnerja, ker je to mama naučila in ti bi rekel, in to ima v genih. To je bil vzgled. In teh vzgledov imamo premalo. In hkrati je dobro, da se zavedamo, da če nas naši starši nekaterih stvari niso naučili, ker nas niso znali naučiti, se lahko mi naučimo sami, ampak se moramo odločiti, da se bomo naučili. In veliko ljudi hrepeni po objemu in hkrati sploh ne ve, kaj je to objem, ker niso bili nikoli objeti kot otroci. Ampak ko se tak odrasel vpraša, kolikrat je bil moj oče objet kot otrok ali pa kolikrat je bila mama objeta, bomo videli, da smo sicer od njih upravičeno pričakovali, da bi bili večkrat objeti. Ampak smo pričakovali nekaj, kar oni niso znali izpolniti, kar niso znali. Ja, in če pogledamo, zakaj niso znali? Zaradi tega, ker so se naši starši rodili v objemu vojne. In vidimo, naši, ja. Tvoji tudi verjetno. Ja, moji ne, moji so bili po moji, vojni. ja. Tvoji so. Ja, ampak dejansko vidimo, oni so bili v objemu vojne, ampak tudi stari starši so bili v objemu vojne. In iz tega objema niso znali priti naprej. No, res je tudi, za vso to težo. Da tudi, ko je vojne konc, to ne pomeni, da objem vojne popusti. Se pravi, ko je bilo Točno 9. maja 45, reklo, je zdaj pa vojna konc, ni zdaj vojna kar zginila in so bili vsi srečni, ko da se je nič zgodil, ampak je ta objem vojne v bistvu smo še danes v objemu druge svetovne vojne, če to gledamo. V tistem trenutku je nastopil mir. In to je pomenilo lajšanje. Površinsko. Ampak v tem kontekstu jaz vidim, da vojne žrtve niso samo tisti, ki vojne niso preživeli, ampak čutijo tudi tisti, ki so preživeli. So tudi žrtve vojne. Kaj je bilo v teh družinah žrtvovano, koliko ljudi je bilo žrtvovanih, da so ti otroci preživeli. In to težo čutimo. In ko se bi tega zavedali, kakšno ceno so naši predniki plačali, da smo mi danes tukaj, ne rabimo se dvakrat vprašati v tem smislu, ali pa ne vem, kdo se mora dvakrat vprašati in pogledati, da pri tem pogledu ne pride na kolena pred svojo mamo, pred svojim očetom. V tem smislu, da končno, da jim izkaže eno spoštovanje in hvaležnost, da so imeli to srečo, da so preživeli. Ker v tem smislu so iste sile, ki so odločale o tem, kdo umre, so odločale tudi o tem, kdo preživi. In eni so bili obsojeni na smrt, in nekateri so preživetje vojne občutili kot obsodbo na življenje, pa bi jim bilo mogoče ražje umreti. Večno trpljenje. In vidimo, nekateri celo, marsikdo na zelo dolgo življenje. In tako, če pogledamo te ljudi, kaj so preživeli med vojno, je bil čudež, da so preživeli. Absoluten čudež. In so potem nekaj naredili, ampak del njih je ostal v vojni. In pol vidimo, bili so prisotni kot mame, kot očetje, ampak notranje so bili odsotni. In kje je bila potem, tako rečemo, kje je bila njihova ljubezen? Tam pri tistih, ki so jih imeli radi, pa so jih izgubili. Tako je potem eno globoko razumevanje otroka, ko se sooči s tem, kar se je dogajalo v preteklosti, ko bi rekel, da je najboljše, da ostane brez besed. Ker ni kaj več za dodati. Ampak dejansko vidimo potem, koliko smo bili slepi, ko smo videli samo sebe, ker nismo videli staršev, ker nismo videli njihovega otroštva, ker nismo videli njihovih bratov pa sester, ko nismo videli njihovih staršev in nismo videli ravno te cene. In zato
marsikdo ne zna ceniti življenja. Vse logično je, zakaj ne? Ker če gledamo vojno, je to nekaj odbijajočega, nekaj slabega, nekaj težkega, nekaj neprivlačnega. In pa recimo neka družba, neko okolje, ki je dal skozi nekaj tako grozno težkega, kot je vojna, ne? Pa lahko čist razumemo objektivno, zakaj raje so gledali v svetlo prihodnost, kot pa v temno preteklost. Ne? Jasno pa je, da ko spet pridemo na tisto, s čim sva začela, ne? Da preteklost določa prihodnost, ne pa prihodnost preteklost. Zdaj, če mi gledamo v svetlo prihodnost, kar je seveda razumljivo, da nam je bolj privlačna, Zakaj? Ker ni še napisana, ni še določena in imamo še zmeraj neko upanje, da bomo lahko nekaj danes naredili, da bo prihodnost drugačna. Ja. Ampak če v to enačbo noter dodamo preteklost, sploh če je težka preteklost, pa razumevanje, da večjo, ko ima nekaj težo, večjo ima privlačno silo, ne? In pa se lahko vprašamo, ali težka preteklost svojo privlačno silo vpliva na našo prihodnost. Pa dobimo logičen odgovor, da ja. Ne? Sej, če si predstavljamo, ali Zemlja svojo gravitacijo vpliva na prihodnost Lune. Itak, da se Luna sam kroži okrog Zemlje, ne more reči, se itak ne živa, ampak ne more si zdaj reči, pa ni mi več do tega, bi šla drugam. Ne? Lahko bi, sam bi rabila določeno energijo ustvariti, da bi pobegla iz gravitacijske privlačnosti Zemlje, pa bi rekla, zdaj ne bom več krožila okrog Zemlje, sem se naveličala, bom raje okrog Marsa. Primer, ne. In zdaj, ko se pa vrneva nazaj, ne, je tudi povsem logično, da verjetno, mogoče tudi zaradi tega šele zdaj se toliko ljudi želi ali pa si ima toliko manjši odpor do svoje preteklosti, da uporablja metode, kot je tvoja ali pa moja, ne, ki se pa v bistvu ukvarjajo predvsem s tem, kako razumeti preteklost, da bo manj težka, da jo lahko olajšamo. In bolj, ko olajšaš preteklost, manj negativno vpliva na tvojo prihodnost, ne, ali pa na prihodnost tvojih potomcev. Ne. Ja. Ker, ko si prej tudi rekel, ko si dajo primerne partnerstvo, ne, če recimo je ženska, če je bilo ženski ali pa materi med vojno ubit partner, pa je ostala sama imel sem par tednov nazaj primer, ko je bil mož med vojno ubit in je mati ostala sama s 5 otroki na kmetiji. Ne. Pa razmišljaš, ali je logično, da so tej mami otroci bili izjemno pomembni, da partner niti ni mogel biti pomemben, ker ga ni več bilo, ni mogla ga objokovati, ni mogla žalovati, ker je bilo treba pač preživeti. In ali je logično, da je mati hotela ali ne, vedela ali ne, te otroke mogla postaviti v partnerski odnos, se pravi, da so nadomeščali partnerja. Ne? In pol, če se vprašamo, kakšno okolje je s tem takratno življenje ustvarilo za teh 5 otrok, ne? Vsi so bili v bolj ali manj močni meri oropani, da so videli, kak je partnerski odnos med očetom pa mamo, ker očeta ni bilo, torej tudi partnerskega odnosa ni bilo. Kak se ženska vede do moškega, ki je oče njenih otrok, ne? Ali pa njunih otrok. In seveda zaradi tega, ker ni bilo partnerskega odnosa, ni mogel obstajati kvaliteten starševski odnos. Ne? Ker mislim, da oba razumeva enako, da je partnerski odnos podlaga za starševski, ne pa obratno. Ne? No, tako da, in pa če tukaj gledamo, partnerskega sploh bilo ni, oziroma je bil, pa je bil prekinjen zaradi tega dogodka. Zdaj najstarejši otrok je še imel nekaj od tega, oče, mama, ta najmlajši 5, sicer nisem si zapomnil točno, koliko je bil ta najmlajši star, ki je oče umrl, ampak mislim, da ni bil velik, je imel od tega odnosa najmanj, ne, in pa se je zaradi tega dogodka
tako prej, ko so se govorili o prometni nesreči, ne, Mhm. je prišlo do tako, kot da bi strela vsekala v nekaj, ne. Se pravi, do izjemno hitrega, močnega, traumatičnega dogodka, ki je spremenil sedanjost in s tem prihodnost Ja. tistih, kjer je, Mhm. kam je strela treščila, ne. In pol, ko sem to stranko spraševal o tem, kakšne partnerske pa starševske odnose imajo njeni bratje pa sestre, ne, skozi ista zgodba, ne. Sem videl se je razlika, da pač starejši, ko so bili otroci, ko je oče umrl, ne, bolj so imeli kvaliteten partnerski odnos, niso imeli pa dober starševski, zaradi tega, ker je bilo vse porušeno, ne. Ja, ja. Verjetno ste imeli tudi kar nekaj takih primerov, oziroma koliko se to vidi na postavitvi družine? Dejansko vprašanje, kje ta družina najde svoj mir. In kje ti otroci in otroci teh otrok najdejo svoj mir, povezan z odnosi v družini, ker v bistvu odnosi so bili prekinjeni. In vidimo, tako kot si ti rekel, kje je največja gravitacija, bi bila tvoja beseda, a ne? Ja, pri izgubi tega človeka, a ne? Tja vse vleče, se pravi, lahko si oni želijo svetlo prihodnost, ampak če bojo gledali samo v prihodnost, se lahko jim zgodi, da bojo zaslepljeni od preveč svetlobe. In potem se morajo soočiti s tisto temo v preteklosti, kamor je zelo težko pogledati Lepo povedal. in se predati na nek način tem dogodkom in ugotoviti, da so spremenili potek njihovega življenja. Smrt očeta je spremenila potek življenja. Ampak življenje je šlo naprej. In mir v življenju oziroma sprejemanje življenja za polno ceno se pri teh ljudi začne z tem, da rečejo ja smrti njihovega očeta, ja smrti njihovega dedka. Ker s tem bojo rekli tudi ja njemu. Takrat ga bojo prvič videli. Ja. Takrat bojo mogoče temu dedku rekli na prvem mestu ja tvoji smrti in hkrati verjetno v naslednjem stavku hvala za mamo, hvala za očeta. Ja. Upam, da veš, da so preživeli tvoji otroci. Jaz sem zdaj tvoj prapravnuk. Dobro je šlo naprej. In tako da vidimo to moč življenja, ampak hkrati je mir v tej družini povezan tudi z tistimi, ki so odgovorni za smrt tega človeka, ker oni so usodno posegali v to družino s tem, kar so naredili. In so s tem postali del družine. Ja. In lažje je potem pogledati očeta, kot pogledati te ljudi. Ampak če rečemo očetu ja njegovi smrti, ja, smo, ne da se bi zavedali, rekli tudi tistimi, ki so odgovorni za njegovo smrt. In notranje je mir, oziroma slika miru, ker te ljudje so že zdavnaj vsi mrtvi. Je notranja slika miru, da se ta mož in oče veže s tistimi, ki so odgovorni. Ja. Da imamo prostor in sliko, da oni vidijo drugega končno. Ja. Kaj so drugemu takrat naredili. Ja. In da pride na tem nivoju do sprave. Ampak hkrati, da vidimo, življenje je šlo naprej. Ja. In ta človek se je umaknil iz življenja, ali pa je bil umaknjen iz življenja, ampak tok življenja je bil močen in ti otroci vejo, kako dragocen je oče, vejo, kako je pomemben partnerski odnos, vejo, kako je kot sin v tej družini ima spoznanje, kako je za žensko pomemben moški. In če iz tega spoznanja črpa svojo moč, se pravi iz tistega, kar je najtežje bilo v njegovem otroštvu, bo svoji ženi stal ob strani. In bo vedel, le sem, na mene lahko računaš, skupaj bova to speljala. Kje si se to naučil? Ja, jaz sem živel brez očeta. Zato vem, kako je to pomembno, kako je pomemben partner za žensko in kako je oče pomemben za otroke. Jaz sem tle, na mene lahko računate. Ja. In hkrati bomo videli, kako bo šlo potem njegovemu mrtvemu očetu, ko bo videl, kako se je njegov sin postavil, ja, njemu bo šlo tudi v redu. Ja.
ampak te otroke vleče hkrati k njihovemu očetu. Ja? Ker bi za očeta bili pripravljeni umreti. Ja? Nekaterim otrokom so ubili očeta pred njimi. Ja? In dejansko vidimo, te otroke vleče ven iz življenja, ne v življenje. Ja? Ampak ko se enkrat pomirijo s smrtjo, bojo končno pomirjeni tudi življenjem. Ja? In življenje gre naprej. Ja? Našim prednikom ne gre boljše, če gre nam slabo. Ampak to, da nam gre slabo, da nam gre dobro, občutimo kot občutek slabe vesti. Zakaj bi šlo, kdo smo mi, da si dovolimo, da nam gre dobro, če šlo pa njim ni šlo v redu. In vidimo dejansko s tem občutkom, če ne bomo bili pripravljeni, bom rekel, vzdržati občutek slabe vesti, si ne bomo mogli dovoliti, da nam gre dobro. Ja. Ampak, ko gre nam dobro, bo verjetno tudi oni veseli. Se, ko bova mi dva enkrat umrla, bova tudi verjetno želela, 100% bova našim otrokom in njihovim otrokom želela, da jim gre čim boljše. Dejansko, da si vzamejo tisti čas, da se od naju poslovijo, rabijo, ampak potem ne grejo naprej. Ja. In živijo svoje življenje. Ker čas gre vedno naprej. Ne? Ja. In čas ne bo tega rešil, ker vse te vojne in te dogodki, časovno gledano, če bi čas lahko to rešil, bi morali nam biti že super, se je že 80 let po koncu druge svetovne vojne. Pa še vedno čutimo to resonanco, ampak čas ni prizadel teh ljudi, zato ga tudi ni zdravilo. Ti dogodki so prizadeli, zato se z dogodki treba soočiti. In tako tudi vidva, ta mama, ki je izgubila moža med vojno, je imela, njena naloga je bila, da poskrbi za svoje otroke in je vse naredila z največjo ljubeznijo, kot je znala. Ampak vidimo tudi, da tudi v tem kontekstu ljubezen, tako kot jo ljudje razumemo in si jo predstavljamo, ni zdravilo. Ker tako, ko imajo mame in očetje radi svoje otroke, ja, vsi otroci bi morali biti absolutno zdravi. Ja. Ja. In vidimo, da dinamika ali pa ljubezen dojemamo ljudje nekako po svoje, hočemo interpretacijo nečesa. Ne. Življenje ima pa pač svoj red, po katerem je zorganizirano in svoje dinamike in svoje hierarhije. A se jih mi zavedamo ali ne, imajo ta red v življenju, ima svojo moč. In več reda pomeni tudi več odnosov, ne, in več miru. In to moramo potem dodajati odnosom, če nekaj ni v redu. Red moramo dodajati, ne čas, ne ljubezen. Ja. Je v redu pozitivno razmišljanje, ampak iz tega razmišljanja je dobro, da gremo tudi v akcijo, ja, da ne čakamo na druge. Ne. Ja, zdaj, tudi en od glavnih, recimo, ker AEQ se v bistvu lahko rekel, dobra beseda, vrti okrog gravitacije. Ne. Zakaj je okrog gravitacije? Zato je, ker v bistvu, če gledamo, je gravitacija sila, ki vpliva tako na čas, kot na prostor. Ne. In noben drug nima te moči. Ne. In recimo, če je gravitacija večja, se čas upočasni, ne. Če je gravitacija manjša, se čas pospeši. In prostor isto spremeni obliko. Ne. In pa lahko tudi gledaš, da dejansko je gravitacija tudi tista sila, ki iz preteklosti vpliva na sedanjost, ne, ali pa v sedanjosti vpliva na prihodnost. Ne. Lahko se pa tudi, zato, kako razumem, tudi postavitev družine, delate tudi vi, to, da vi z razkrivanjem določenih novih informacij o preteklosti, do katerih pridejo na postavitvah družine v sedanjosti, spreminjate vpliv preteklosti na sedanjost. Ne? V bistvu te informacije so podarjene. Ja. In pride dejansko do bistvenih spoznanj potem. Ja. Do ljudi, ki smo jih pozabili, do dogodkov, ki so ostali nekje pozabljeni oziroma potisnjeni v pozabo, ker so bili preveč težki. In te bistvena spoznanja so potem tisti koraki naprej k razumevanju. In dejansko tudi z eno hvaležnostjo, da končno razumemo
sami sebe in najpomembnejše ljudi v našem življenju. In najpomembnejše pomeni oče, mama in naši bratje in sestre. Šele kasneje smo spoznali svojo partnerico in druge ljudi. Ampak tista ljubezen je ljubezen do mame, za vsakega otroka. Tudi za posvojenega otroka, njegova prva ljubezen do njegove prave mame in do njegovega pravega očeta. In da te odnose, da se zavedamo njihove globine in njihove pomembnosti. In ker dejansko tudi družina je mirna takrat, ko je polno številčna, ko ni noben pozabljen. In takrat se tudi polno počutimo in smo umirjeni. Ja, da ni noben zamolčan, da ni več razlike med dobrimi pa slabimi, med tistimi, ki so nam v ponos in tistimi, ki so bili v sramoto, med tistimi, ki so bili absolutno trezni in tistimi, ki so imeli velike probleme z alkoholom. Ko pogledamo življenje, bomo videli, da življenje gre trezno naprej. Ne glede na to, koliko trezni so bili starši še v tistem trenutku, ko je ženska zanosila. Življenje je šlo trezno naprej. Vprašanje pa je, če je otrok sposoben trezno pogledati na svoje starše. Ja, da se strezni, da vidi tisto, kar je bistveno. In da gre iz neke slepe jeze, ja, da ima dovolj tega, ja, da reče, da se moram s tem soočiti. Kaj sem spregledal v tej svoji slepi jezi? In da tem ljudem in tem dogodkom reče ja. In da je namesto, da je s svojimi starši, s svojimi predniki povezan z jezo in z razočaranjem, da se zaveda, da je lahko z njimi povezan tudi s hvaležnostjo. Ja. In da je lahko hvaležen svojim staršem tudi za tiste težke izkušnje, ker so tudi življenjske izkušnje. Ja. In potem je tak otrok za težo svojega otroštva tudi bogat. Ja. Bogat s tistim dobrim, kar je dobil od staršev, in bogat tudi s tistim, kar ima težo. So življenjske izkušnje in smo izkušeni. Ja. In vidimo, da živimo v enem takem zanimivem svetu, kjer zdaj starši želijo otroku prihraniti oziroma naj gre skozi otroštvo za čim manj stresa. Olajšati življenje. Za čim manj napora, na nek način v vati. Ja, in brez kakršnekoli travme. Ja, da mu ne bomo rekli ne, ker ga lahko s tem prizadenemo, da ne bo ga sosedov pes nalajal, ker se lahko prestraši, da ne bo padel s kolesom, da se ne bo spotaknil. In dejansko vidimo, da ta pretirana skrb za otroka in dejansko izvira iz nezaupanja in strahu, pač, da se bo otroku kaj zgodilo, ampak je efekt ta, da imamo potem eno celo skupino ljudi, ki so stari 20, 25, 30 let, ki so v bistvu nedonošenčki, ki so še vedno odvisni od svojih staršev in ne znajo, ne upajo sami tvegati, da bi naredili napako. In njihova travma je potem to, da v otroštvu niso doživeli nobene travme. Se pravi, da nimajo nobene izkušnje, da je vse lahko, da brez truda, da bojo dobili dober rezultat, da se ne rabijo nič naučiti, pa da bojo dobili dobro oceno, da se njihovo negativno vedenje ni konsekventno kaznovano, in dejansko se otroku dovoli delati stvari, za katere starši točno vejo, da mu ne bi smeli dovoliti, da delajo, ker če nam ni všeč, to drugim ljudem ne bo všeč, ampak tak otrok sploh ne ve, katerih okvirov se mora držati, ampak to so, bi temu rekli, ne družbene norme, katerega naučijo starši otroka. Znotraj teh okvirov sme živeti, zdaj, ker si star 2 leti, ko boš star 5 let, bojo okviri širši. Ja, boš se lahko več gibal, ker boš več znal, bolj boš vedel, kje so nevarnosti, z 10 leti boš imel več dolžnosti, ampak s temi dolžnosti boš dobil tudi mogoče kakšno pravico več. Ampak danes vsi govorijo samo o pravicah. Ja, ampak noben ne govori o dolžnostih. Ne vem, in vidimo, da tisti, ki imajo veliko pravic, bi imeli še več pravic. Ja, namesto da bi rekli, da boš prišel v svojo moč, da bo življenje dobil smisel, se moraš ene cilje postaviti, moraš dvigati tudi nekaj, kar ima težo, da prevzameš odgovornost za svoje življenje. S tem bo življenje dobil smisel. Ja, lahko pa spoznaš, da nisi sposoben prenesti teže. Ja, če so starši vse za tebe naredili, ja,
pol se bo otrok obnašal celo življenje, kada ima 5 let. Ja. Pač svet bo že za njega poskrbel, tudi če ima noge v zraku, ampak za takega otroka bo življenje ne bo imel smisla. Ja, ne bo mogel prevzeti odgovornosti za svoje dejanja. Ne? In dobronamerno vedenje staršev bo imel slabe rezultate za odraslega otroka. Ne? In mu je treba zaupati, tudi negativne izkušnje mu je treba zaupati. Tako imenovane negativne izkušnje. Pač, če pade s kolesom, da bo naslednjič bolj pazil. Ja? Ni opazil, da je bil, ne vem, da je bil pesek na cesti, ni bil dovolj pozoren. Ja, ok, naslednjič boš bolj pozoren. Ja, in boš bolj previden. Ja? Ampak moja slika je, da marsikdo ne očraufa tistih 2 koleščkov dodatnih svojemu otroku, tudi ki je star 15 let, še vedno ima še tista, ja, da ne bo padel. Ja. In tako, da mu ne bi dovolili, da shodi. Ja, to je spet medgeneracijski prenos. Ne? Ja. Recimo, če so bili starši teh staršev, ki so pretirano pozorni na svojega otroka, premalo pozorni na njih, pa poskuša naslednja generacija ne ponoviti napak pretekle generacije, sam zaradi odtujenosti od telesa nimajo prave mere. Ne znajo, ne moreš začutiti, da si recimo preveč pozoren do svojega otroka, ki se še zdaj ne zna brez pomožnih koles peljati, pa tudi postane slep, da bi videl te pomožne kolese, ker če bi jih videl, bi pol mogel sam sebi priznati, da si naredil napako, da si bil preveč skrben, da si otroku vzel določene izkušnje, določene bolečine, določen stres. Odvzel si mu možnost, da se na posledicah oblikuje. In pol dlje časa, ko to delaš, bolj si podoben tistem, ko gre v kazino, pa več, ko zgublja, težje mu je nehati igrati, ker upa, da bo pa z enim pravim metom vse nazaj povrnil, pa nikoli se skoraj ne zgodi to. Ne? In pol na koncu ustrajajo v taki igri, in pol, tako kot si rekel, ustvarijo otroka, ki je telesno že lahko odrasel, mentalno ali pa odnos do časa pod odgovornosti je pa na ravni otroka. In pa seveda s tem tudi zagotovijo, jaz v praksi običajno vidim, da je tako vedenje še najbolj močno povezano s neustreznim partnerskim odnosom med staršema. In potem starša, ker imata šibek partnerski odnos, ne moreta zmanjšati jakost starševskega odnosa. In pa starševski odnos v bistvu postaja vedno bolj pomemben od partnerskega, ker starševski odnos, ker seveda interes otroka do starša je drugačen kot interes med partnerjema. In zdaj otrok do starša kaže večji interes, ker je od njega odvisen na začetku, je to normalno, pa vedno manj. In pa je seveda otrok bolj motiviran, da ima dober odnos s staršem, kot pa partner. Sploh, če partner izhaja iz okolja, kjer so bili partnerski odnosi slabi, ali pa jih ni bilo tako, kot smo prej, ko en umre. In zdaj, ker ima otrok večji interes za imeti boljši odnos s staršem kot partner, potem seveda se več časa pa pozornosti vlaga v starševski odnos, ki dobiva na teži in seveda s tem dobiva tudi na privlačni, na gravitaciji. In pol vleče skupaj starša pa otroka, namesto da bi vse starš pa otrok počasi, da bi recimo privlačna sila med staršem pa otrokom s časom upadala, partnerska pa rastla. To bi bilo idealno. Skoro bi lahko rekla, da vprašanje, kdo je od koga odvisen potem. Otrok od starša ali starš od otroka. Tukaj je tudi, to smo tudi gospodom Topičem imela 2 podcasta na temo čustvenega incesta. In tam je v bistvu točno to, da ker je povezanost med partnerjema šibka, pa starš išče neko močnejšo povezavo z drugim človekom. In zdaj, če to ni partner, je pa prva logična izbira otrok. Otrok je pa izjemno motiviran, da bo imel močno, naravno motiviran, da bo imel močno povezavo s staršem in potem pride do tega, da se zamenjata pomembnosti partnerskega pa starševskega odnosa. In pa dobiš to, kar si razlagal, da dejansko otrok, zdaj,
koliko pa, če razmišljaš čisto pragmatično, kakšna je največja verjetnost, da otrok ne bo zapustil starša? Ne? Da bo ostal otrok, ne? Ker otrok je naravno ob staršu, ker ne more biti drugje, odrasel otrok pa ni več naravno, da je ob staršu, ampak ga zapusti. Ne? In tudi namen, če grem spet na gravitacijo, je ta, da če imaš, recimo, ko otrok odrašča, dobiva na teži, pa dobiva na moči. Sprav, vedno hitreje teče, vedno hitreje se premika, vedno dlje vrže, sprav, dobiva lasten motor. Ne? In pa je tako, ko bi mesec dal gor motor, pa ga prižgal, in ko bi mesec dovolj visoko hitrost dosegel, ko bi dosegel, tem reče, ubežno hitrost, ne, bi zapustil zemeljsko orbito in lahko šel, pa bi se šel povezati z nekim drugo osebo v nov partnerski odnos in tako naprej. Ne. In zdaj, in če ti otroka vzgajaš na tak način, si lahko 100%, da te bo, ko bo star, ne vem, 18, 19, 20, pač odvisno let, zapustil. In pa boš ostal kaj? Ne? S partnerjem, s katerim pa nimaš dober odnos, ne? Ki bo pa še bolj učiten. In pa ne vede, ali pa tudi vede, taki starši, ali pa en od staršev, čeprav običajno sta kar oba za to, ker obema paše, da se en od staršev bolj ukvarja z enim, ali pa drug z drugim, ali pa eden z obema, zato da ker tudi oba starša prideta v ta njun partnerski odnos iz družin z šibkim partnerskimi odnosi in pa niti nimata tradicije kvalitetnega partnerskega odnosa preteklosti in pa tudi je nima normalen, se pravi njun partnerski odnos, ki je šibek, je nima normalen. Ja, tako kot si rekel, v bistvu v zadju je, ljudje so pripravljeni in naredijo dejansko to, da žrtvujejo partnerski odnos za dobro starševstvo. In če gremo spet na tisti primer, ko je bil mož ubit med vojno, ti otroci imajo hkrati eno spoznanje, da ženska lahko naredi vse sama, ker je njihova mama vse sama naredila. Je dokazala to, in je morala biti močna. Ne? In s tem, ko ni očeta, so ti otroci, da je to njihova šibkost, in se pač hčerke bojo znale vse same narediti, ko bojo odrasli. Moški se bojo pa poiskali žensko, ki je toliko močna, da bo ona držala 4 vogale hiše in on ne bo vedel, kaj je moška vloga. Ne? In na nek način bo ta funkcionirala, ampak on bo odsoten kot starš, zaradi tega, ker je bil tudi njegov oče odsoten kot starš. Pač bo fizično bo prisoten, ampak notranje bo odsoten. In pač še enkrat... Cele dneve bo delal, in ženska bo doma hišo skupaj držala. Tako, ko si rekel, cele dneve bo delal, kar pomeni, da bo deloholik, ampak je produktivna odvisnost. Marsikdo od takšnih otrok je šel v alkoholizem, ker je isto pač z alkoholom potlačil te občutke in vse to, kar je doživel ob smrti očeta. In alkohol dejansko tudi služi, ima to nalogo, da je lažje preživeti, čeprav da bo vpliva na vse odnose in tudi absolutna katastrofa za telo. Umirite. Vidimo pa dejansko, da je v alkoholu veliko energije, ampak ne nadomešča energije očeta. In je potem pač nekdo, ki je odvisen od alkohola, je to odvisnost od enega drugega, ki ni prisoten, ampak je ta otrok odvisen od njega. Ne? In tako, če pogledamo, če bi na ta način si dovolili, da pogledamo ljudi, ki so odvisni od alkohola, bi imeli bistveno več spoštovanja do njih in njihove nemoči, ker to, da imajo slabe odnose, še ne pomeni, da so oni slabi, slabo jim gre. In slabe imajo odnose in nemirni so, ampak dejansko imamo eno širše zavedanje, da vseeno niso tako svobodni. In hkrati to ne pomeni, da njihovo življenje in vedenje v njihovem življenju ni njihova odgovornost, ker je, ker ni odgovornost, ker tega se moramo zavedati. Ne? In tako, ko si rekel potem, kakšne so potem posledice na partnerski odnos. Pač, absolutno je lažje biti mama kot žena,
Ker kot mama bo ženska samo dajala, tudi oče bo samo dajal svojemu otroku. In v partnerskem odnosu je ključno vprašanje potem ne koliko lahko nekdo da, ampak koliko lahko vzame. Ker jemanje v partnerskem odnosu vedno pomeni bližino in tako, ko vidimo, kot otroci so bili pa partnerji prizadeti v bližini in potem rajši dajejo. In če partner več ne more vzeti, ker noče več jemati, pol bo pač dajal otroku tisto. Ne. More, ne? Jemanje, pač to sposobnost sprejemanja v partnerskem odnosu je pa direktno povezana s tem, kako smo mi lahko kot otroci jemali od svojih staršev. Koliko je bilo tiste bližine, kako smo tam bili majhni in oni veliki in močni za nas. A ne? In tle, če se na hitro, ne vem, zakaj se je še enkrat pojavilo to biti dober starš in kako so slabi rezultati potem, kljub temu, da se starši tako trudijo, ker verjamem, da dobro namerno naredijo vse najboljše za svojega otroka. In je eno preprosto spoznanje za vse starše, je to, da otrok od staršev pričakuje, da so strogi in zahteva od njih, da so strogi. Ker tudi strogi starši imajo radi svoje otroke in življenje svojih otrok. In dejansko vidimo, življenje zunaj je tudi strogo. Življenje ni dobro, ampak je strogo in s tem strogim redom, ki ga otroka naučimo, bo otrok znal funkcionirati zunaj tudi. In ta odnos z otrokom mora tudi zdržati, da starši upajo reči otroku ne. Otrok pri 2 letih, ne vem, če imajo odrasli otroka prvega šele pri 35 letih ali pa kasneje, ta otrok je za njih zlata vreden. Preveč vreden, ja. In ima okolico, ki mu bo nudila vse in še bistveno več od vsega. Ampak kaj lahko doseže otrok, če je kot 2-letni fant ali pa hči v bistvu za svoje starše kralj sveta? Kaj lahko še doseže? Za tega otroka, ki je pri 2 letih doživel višek že, ko više skoraj ne more iti, je to depresivna pozicija. Ja. In pol vidimo, otroku se moramo upati reči ne, da mu pokažemo meje. Mi smo tisti, ki vodimo otroka. Mi moramo biti močni za njega. Ne more on odločati o stvarih, o katerih otroci ne odločajo. In tu bi reči, to je tradicionalno ali pa konzervativen pogled na svet. Več tega rabimo, ker tisto, kar je tradicija, je postala tradicija zaradi tega, ker se je izkazalo kot nekaj, kar funkcionira. In tisto, kar je moderno, še ne pomeni, da je v redu. Je pa v tem trenutku moderno. Se pravi, tle moramo videti, kako se lahko marsikaj naučimo tudi od svoje, bi rekel, tiste stare šole, kako je bilo včasih in rečemo, to je bilo tradicionalno. Ker se je izkazalo, da funkcionira in več stoletij je funkcioniralo. Lahko pa kakšno stvar spremenimo, ampak na eni podlagi, ki jo spoštujemo. Takrat so tako stvari in življenje je tako funkcioniralo. In znamo, bom rekel, za otroka je manj, na nek način več potem na koncu. In otroci, tako kot si rekel, pri 18 letih, 19, 20, ne vem, 25, če imajo poln kufer svojih staršev, da so dovolj od njih dobili. Aleluja, ne grejo doma. Dovolj so dobili, ostalo bom sam naredil. In je dobro, in starši ne spustijo že te otroke, da sami zaživijo. Če so se ukvarjali samo z otrokom, 18, 20, 25 let, namesto da se bi ukvarjali s partnerco ali pa s partnerjem tudi, potem po 20 letih pogledajo človeka, s katerim so sicer 2 let živeli, ampak sploh ne vejo več, s kom so bili, oziroma s kom so. Ne prepoznajo ga več. Ne? Pozornost plus čas ti omogoča, da spoznaš nekoga, ali pa da nekoga poznaš. Zdaj, če mu tega ne daš dost, pa je vedno večja neznanka. Ne? In zdaj, če nekaj ne poznaš, se ti pa upira. Po eni strani te mogoče privlači, po drugi strani te pa straši. Ne? In pa s takim človekom ne moreš imeti dober odnos, sploh pa niti ne razmišljaš, da bi se postaral z njim. Ne? Pa boš pa še bolj betežen, pa bolan, pa utrujen, pa boš odvisen od nekoga, ki mu ne zaupaš, ki ga ne poznaš. Pa seveda taki starši ne spustijo otrok iz svojih rok. In pa se tudi pogosto zgodi, da se otroci poškodujejo, ne? V takem obdobju, ki bi mogli že po zakonu časa iti stran, se pravi zapustiti
starševsko orbito, pa iskati partnersko, ne. Ampak ki starši ne dajo tega, ne. Lahko pride do, ko otrok pove, da bi rad nekaj takega naredil, ki ga pelje v samostojnost, lahko sicer starši zavestno, kao super, ne, dej, telesni odziv na to, ko je nekaj rekel, je pa sam ne tega narediti, ko bom kar umrl ali pa umrla. Če boš me zapustil, ker ne vem, kva naj sama s sabo, ali pa ne vem, kva naj delam s tem človekom ali pa s to žensko, ker se nimava kaj meniti razen o tebi, ne, o otroku. In pa otrok začuti obe informacije, na zavestni ravni, ki reče, super, pejt, ne, pa na podzavesti ne, samit ne. In pa je zmeden, ne. In pa pride spet do tistega, ki si na začetku rekel, dveh nasprotujočih si sil, ne. Ena, ki ga rine stran, druga pa, ki ga vleče not, in pa ga lahko to zlomi, ne. Ja, sin bi lahko spoznal na tem prehodu, da je oče boljši za mamo kot on. Ja, mogo bi biti, kaj pa če ni. Ja, zavedati se moramo ravno tega, da eden najpomembnejših odnosov v našem življenju je partnerski odnos. Ker partnerski odnos funkcionira, bo bistveno lažje tudi povsod drugod. Bomo vedeli, da imamo močno partnerico in močno je zato, ker smo tudi mi dovolj močni za njo. In na partnerskem odnosu je treba delati celo življenje. In je še to, eno spoznanje na mojem področju dela je, da otroku lahko data oče in mama toliko, kolikor jima uspe dajati drug drugemu. Se pravi, v tej izmenjavi med moškim in žensko, ta izmenjava je pomembna in če ta izmenjava funkcionira, če je moški pripravljen sprejemati od ženske in se veseliti, ko ga ona razveseli in je ta izmenjava v dobrem funkcionira, potem bo on njej dolžen in bo ona sprejela tudi od njega, da ji pokaže, da ima rad. Od tega viška izmenjave, to je več kot dovolj za otroka, ker otroku je bistveno bolj dragoceno in pomembno, da vidi, da je mama zadovoljna z očetom in oče z mamo in da znata drug drugega zadovoljiti. Ko otrok to vidi, potem ve, da je plod te ljubezni. Starši mu sploh ne rabijo več tega povedati, ker otrok ve. In noče biti otrok na prvem mestu za mamo. Otrok želi, da je na prvem mestu oče za njo in partner, in to je razbremenitev za otroka potem. Otrok se gre igrati, se mama z očetom ukvarja s sabo, s svojim življenjem in da je otrok svoboden v tistih okvirih, ki mu jih starši postavijo. Tak otrok je potem miren. Ja, dejansko vidi, da bo zadovoljen s svojo preteklostjo, ko bo on odrastel. Ima dober vzgled, tako, ker so starši močni. Tako. Doskrat recimo primer pride ženska običajno, ki ima eno starševsko družino in pride sem, da ima 20 let staro hčer, ki je čisto depresivna, pa žalostna, pa cele dneve je noter, pa z nobenim se noče družiti, skozi spi, gre spat ob 3 zjutraj, pa spi do 3 popoldne in da jo skrbi in da ne ve, kaj naj z njo naredi, kam bo to šlo, in pa prvo vprašanje je, kakšna je bila ta partnerska zveza, iz katere je hčerka nastala, ali pa tudi sin, saj ni bistvene razlike. In potem, kakšne so partnerske zveze njene mame, njenega očeta, od očeta mame pa očeta in pol hitro vidiš, da dejansko je v tej njihovih družinskih vejah toliko slabih partnerskih odnosov, da so že kronični. In pol, če se postaviš v pozicijo te hčerke, na kakšni podlagi naj si ona zgradi svojo prihodnost, vidi, da so temelji, na katerih ona gradi svojo prihodnost, da so zelo postran, zelo majavi, zelo trhleni, zelo taki močvirnati, da se kar naprej pogreza. In pa jo popolnoma razumeš, da nima nobenega elana, volje, motivacije, da bi naredila neko, da ne vidi svetlo prihodnost, ker je njena preteklost tako, recimo, temna, da enostavno vidi, da nima smisla, da je tudi njena mama 20 let nazaj videla, da bo ona svojo voljo, svojo odločnostjo, z svojim znanjem
spremenila tradicijo, da bo boljš kot njena mama, da ko bo ona stara, ko bo imela 20 let staro hčerko, da bo veliko bolj se počutila, ko se njena mama počutila, ker je bila ona stara 20 let, pa vidi, da je v bistvu isto. Ne? Ja. S to željo, da bo boljša, je bila v konfliktu z mamo. Ja. In je dejansko ponovila, ravno zaradi tega, to je bil upor potem. Ne? Bežala ali pa se je borila proti svoji mami in potem ni mogla sebe spremeniti, da bi bila drugačna ženska, kot je bila njena mama. Jaz imam tako eno sliko, kdo bo te otroke ali tega otroka peljal v svetlo prihodnost. Ja, oče. Ja. Oče manjka. Ja, oče je pa šel stran. Mama rodi otroka, ženska rodi otroke, jih pripelje v življenje in vidimo, da oče je tisti, ki otroke pelje v življenje naprej. In če očeta ni, otrok sploh ne ve, kako. Ženska to ne zna narediti, ker jaz rečem, da najboljša mama na svetu je najslabši oče za tega otroka. Ker oče enostavno ni. In ne more nič narediti kot oče, ker je samo mama. In to si more moški priznati, da je samo oče, in tudi ženska, da je samo mama. In za otrok, za življenje na začetku je rabo oba in potem tudi rabi oba, da ga nekaj naučita. Mama ga bo naučila, kako ženska gleda na življenje in kaj ženska naredi v življenje, in oče bo naredil svoje kot oče. Ja? In je potem, bom rekel, dobro za tega otroka, da je ne glede na to, kako se rekel, da je bila enostarševska družina, se pravi, otrok je bil očitno samo pri enem od staršev in to je bila mama. Z mamo je živela, ja. Da je kljub temu ta ženska toliko modra, ja, da je sama pri sebi hvaležna temu moškemu za tega otroka oziroma za te otroke. Ker ona si ga je zbrala. Se je imela veliko zbero in je bila zbirčna in glih tega tipa je našla. Za tega otroka. In tako, če pogledaš, ja, rada ima svojo hčerko, ampak kot da to ni dovolj. Ja? In dejansko, da na ta način ženska vidi tudi, da ima lahko v tem sinu oziroma v tej hčerki rada tudi njenega očeta. Ja, samo v resnici ga nima. Ne? Ja, in je v konfliktu in potem je otrok po partnerju razdvojen. Otrok je pa tiskaj edini na voljo. Ja, otrok ima občutek, jaz nisem dovolj dober za svojo mamo. Ja, ker je skozi nezadovoljna. Ja. Mama je pa nezadovoljna, ker manjka partner. Ne? Ja, in olajšanje za otroka bi bilo, da se bi ta ženska našla drugega partnerja. Ja, to je bil moj nasvet. Ne? Ja, ja, ampak za to ne more poskrbeti hčerka. Ne. Ja, in ta drugi partner se mora zavedati, da ni oče teh otrok. Ja. Ja. Svet je bil, da mora postopoma dvigniti čustveno zrelost, ja, da bo pritegnila v svoje življenje drugačnega partnerja od tistega, ki je bil prvi, ne? Da ne bo ponovila iste zgodbe, ne? Ker pa bo hčerki pokazala, da pač je to edini možen odnos med moškim in žensko, ne? In pa je verjetnost, da bo njena hčerka ostala večno samska ali pa da bo šla recimo v isto spolno usmerjenost, ker bo pogruntala, da pač z moškimi tak ne moreš imeti dobrega odnosa. Mama je to pokazala že 2krat ali pa 3krat, se pravi, hočem biti z nekom, kam je še ostane. Jo. Ja, božda, recimo ena od variant za njo bi bilo to, božda sem sama, kot da izgubim partnerja. Ja, ne moreš pa biti sam, ne? Pa ja, si pa domačo ali pa... Sam osamljen je pol zelo blizu, ne? In tako, ko si rekel... Si z nekom, pa si osamljen, ne? Ampak si pa sam... Z naslednjim partnerjem ne bo mogla rešiti to, kar z bivšim ni rešila, bo pa prenesla naslednji partnerski odnos. In pol, ko vidimo, ta ženska v bistvu bi morala delati na svojem odnosu z očetom, ker ta pogojuje njen odnos s partnerjem, tako kot tudi vidva, zdaj konkretno, ja, dokler ta punca ne bo imela enega odnosa s svojim očetom, kakšen odnos bo imela s partnerjem? Ja. Brez očeta za njo pomeni brez partnerja. Slej ko prej brez partnerja, ker če je razočarana nad očetom, kjer partnerjo lahko učara, kjer partnerjo lahko navduši. Ja. Mogoče samo na prvi trenutek, ampak v slednjem trenutku že ne bo več isto, ker potem bo tudi ona ugotovila, tako kot njena mama, tako kot si rekel, če ne bo delala na sebi, ja, da so vsi moški enaki. Ampak tisti, ki se ne spremeni, je ta ženska, zato so vsi moški enaki. Ja. Ker enake moške privlači, takšne, ki jih noče. Ja, in takšne mogoče že, ker njena mama ni hotla, ker so bili isti kot njen oče. Ja, in pol vidimo, kako se pogojuje. Če bi k tebi na postavitev družine prišla trnulčica. Okay. Daj mi povej njeno zgodbo. Pravljica. Na kratko je, oče je pozabil eno vilo povabiti na
krstitveno zabavo. In je ta vila bila užaljena, ker je niso povabili, ker so jo spregledali. In je pa prišla na to zabavo in je uročila to hčerkico, ki se je takrat krstila. In je rekla, da se bo pičila na kolovrat in da bo pa za 100 let zaspala. In oče je hotel preprečiti to preroštvo in je dal uničiti vse kolovrate v kraljestvu. Na enega so pa pozabili in je bil glih v tem gradu, gor na vrh v enem stolpu. In ta Trnuljčica, ki je bila takrat stara, mislim, 15 let, je pač stikala po gradu, ki je bila firpčna in je videla to, ni vedela, kako kolovrat je, ker ni ga nikoli videla, ni se nobenih hotel o tem pogovarjati, pa imamo spet to, ko si na začetku rekel, prikrivanje neprijetnih resnic, ne, ki jih pred otrokom skrijemo. In je prijela ta kolovrat, se je pičila in je ona in cel grad za 100 let zaspal. In pa je trne zrastlo okrog gradu in pa so različni junaki, ki so slišali, tam spi prelepa kraljična in tisti, ki bo prišel do nje, jo bo dobil za ženo, ne, so poskušali priti not in so tudi umrli. Potem, dokler ni enem uspelo, in je pač jo poljubil in jo je prebudil in so vsi uživeli, cel grad in pa so vsi srečno živeli do konca svojih dni, ne. Tako se pravljica konča. Veva pa, da dejansko, če gleda pogledati, vidva, da kdo je naredil napako. Ne? Napako je naredil oče, ker je pozabil to vilo povabiti na to zabavo. Očitno pol se je tudi, ker zdaj po logiki razmišljaš, če bi bilo vse okej, bi se res iskreno upravičil tej vili, da je na njo pozabil, bi tudi verjetno vila razumela, da je pač sem človek, pa je pozabil, pa ne bi pa tako se ogorčeno odzvala. Teda verjetno je bil pol na tisti, da je oče še bil pol kot kralj aroganten, češ pa kaj, sem te pač pozabil povabiti se uvati in pa je vila se zaradi tega razjezila in je v bistvu hčerka ne kriva nedolžna, vsaj tehnično, šlo veva, da je glih tako dolžna, ker je pač njegova hčerka, bila obsojena na 100 let spanja, ne. In pol, ko bi se zbudila in bi jo princ odpeljal za ženo, kaka bi bila ona žena zaradi tega dogodka v otroštvu, pa kak bi bil on njen mož, pa kaki bi bili te otroci, ne, če bi to pravljico podaljšali še za 30 let, recimo. Kak bi tak en dogodek, ko oče tako neki zariba, ali pa mama, da pol hčerka 100 let trpi zaradi tega, kak bi to pol na to hčerko vplivali v njenem nadaljevanju življenja. Kaj je vprašanje? Ker jaz eno sliko imam. Kar povejo, karkoli si. Glavna oseba v tej zgodbi je vila. Ja. In za mene, tako ko vidim, z te pozicije je vila, oziroma tako imenovana vila, bivša žena od očeta. In on je njo prosil... Ljubica, kao, ali pa... Bivša žena. In on jo je prosil, da blagoslovi otroka. In ni... Ona je želela blagosloviti njegovega otroka. Ja, se pravi, bivša ljubezen. Ja, ni bila spoštovana. Ja, in tle tudi vidimo vpliv bivših partnerjev, naših ali pa naših staršev na odnose v sedanjosti, ker niso naši sorodniki, ampak so vplivali na potek življenja. In tako lahko vidimo, da če je ta bivša umrla, je naredila svojo smrtjo prostor življenju, da se je ta moški poročil še enkrat. Z drugo, imel z njo. V tem primeru verjetno je spoštovana, in se čuti očetova ljubezen do te bivše žene. In dostikrat pa umre ljubezen in bivši partner ni spoštovan, ampak je nekdo jezen na njo oziroma jezna na njega, in potem se v novem odnosu rodijo otroci, ki čutijo, kako je tisti nespoštovan in kako so, ne vem, njegov polbrat, polsestra, kako so ostali brez mame, ker so šli potem vsi z očetom, ker je bil oče tisti boljši in mama na nek način v življenju nesposobna in ni imela več možnosti, da bi skrbela na svoj način za te otroke. Otroci čutijo to ljubezen. Ja? In tako vidimo, da bivši partnerji tudi zraven spadajo. Ja, spadajo, ker je pomembna oseba. Ja? In tako, če si predstavljamo, ne vem,
dva sta se imela rada, ne vem, 5 let sta bila skupaj, 10 in nista mogla imeti otrok. In je on rekel, jaz hočem imeti otroke, ampak s tabo očitno ne bom imel. In je šel potem z eno drugo žensko, ampak sta bila žalostna, ker sta šla narazen. Ampak ta želja po otroku ima prednost pred partnerskim odnosom. In potem si predstavljamo, da se ta dva, ki sta bila poročena, srečata čez 5 let. Ja. On je našel eno drugo žensko čez nekaj časa, je povedal, da sem bil poročen, nisem imel otrok, ampak si želimo otroke in to je dejansko tisto, kar predstavlja odgovornost v partnerskem odnosu. Takrat partnerski odnos dejansko dobi svojo težo in smisel, ker partnerski odnos v bistvu služi življenju. Ja. Ne romantično bi lahko rekla reprodukciji, ja, da ohranjanju vrste. To je ja. romantično. Ja, ampak dejansko, pač, če želimo ohraniti človeštvo bi ne imela vsaj dva otroka, če ne več. In to je zdaj problematika v tem trenutku, ampak to, kar hočem reči, da nadaljujem ta pogled. Potem on najde eno drugo žensko, ima z njo enega otroka, ja, in slučajno se sreča svojo bivšo ženo, ja, ki je v tem času našla enega drugega moškega, s katerim je ona zanosila in srečata drugega in oba dva sta vesela za drugega. Kako gre potem otrokom? Ja, ko se ona veseli za moškega, ki ga imela rada, pa ni mogla imeti z njim otrok, ja, da si našel drugo žensko, ko vemo, ja, ta moški je imel to žensko rad in jo je smel imeti rad, ampak potem sta šla tudi, bom rekel, eni bolečini in ljubezni narazen. In drugega sta vesela. In vidimo, v teh primerah, v tem primeru bivši partnerji imajo mesto v družini in so spoštovani. Ampak življenje je zanimivo in te, bom rekel, nespoštovanje bivših partnerjev, če odrasli ne spoštujejo, če moški ne spoštuje bivše žene, če ženska ne spoštuje bivše žene svojega moža, ja, potem jo bojo spoštovali njuni otroci. Ja, ker bojo šli z ljubeznijo tja, ker ni ljubezni. In oni bojo potem čutili, kako se počuti nekdo, ki je bil razočaran in mu ne gre v redu in je izgubil nekoga, ki ga je imel rad. In tako otrok recimo bo imel občutek, ne vem kako, ja, v njegovem partnerskem odnosu bo lahko pretirano ljubosumje. Ja, ker se bo bal izgubiti partnerja, tako kot je ta ženska izgubila njegovega očeta. In vidimo potem te skrivne povezave v globinah, da otrok vedno gleda z ljubeznijo tja, ker ni ljubezni. In se bo lahko mogoče, če bo hčerka do svojega očeta vedla, ja, kot da je on njen partner in jo bo mamo čutilo kot konkurenco in bo hotela mamo zriniti stran od svojega očeta. Ampak v povezavi z bivšo ženo ima ta hčerka toliko moči. Ampak se tega ne zaveda, ker bivša žena ni spoštovana. Samo zaradi tega. Ja, ali pa zamolčana. Ne? Ja, ali pa zamolčana, ja, ampak otroci vejo vse. Ja, vpliv je še zmeraj. Ja, vpliv je še vedno, ja. Tako da to je zanimivo potem, koliko je različnih dinamik in vedno znova je vse novo. Ja. Če grem spet na planete, je bilo, da je planet Pluton vplival na planet Neptun tudi predno so ga odkrili. Zgodba je celo taka, da so se znanstveniki, ko so ugotovili, da ima Neptun popačeno orbito, da ne kroži okrog Sonca v isti ravnini kot ostali planeti, so razmišljali, zakaj je temu tako. Ni noben vedel, da obstaja takrat Pluton, zamolčan bi lahko rekli, da je bil, neznan. To, kar tudi pri tebi odkrivajo, tiste stvari, ki so obstajale, pa niso vedeli. In pa ena od razlag, zakaj je Neptun tak, je bila, da pač očitno nekje v bližini Neptuna obstaja določena masa, ki za svojo gravitacijsko silo vpliva na Neptun, da ima popačeno krožnico. In pa so zaračunali, kje ta planet ali pa ta masa ne bi bila in so ga pol iskali, če je tam in so ga najdeli. In pol, ko so najdeli Pluton, so rekli, zaradi tega je Neptun drugačen, in pa se je razjasnilo, zakaj je ta Neptun tako čuden. Zdaj, če gledamo to, kaj delava, je v bistvu pomagalo ljudem, da najdejo svoj Pluton, zakaj imajo
partnerski odnos, starševski odnos, poslovni odnos, izven tiste orbite, ki jo oni hočejo. Oni bi radi, da je partnerski odnos tak, ali pa starševski odnos tak, ali pa poslovna uspešnost taka. V resnici pa nimajo tega. Pa ne vejo zakaj. Ne? Zdaj, ko skozi dva sicer različna pristopa ugotovijo, kaj je skritga, ne? Ali pa prikritga, ali pa da pač ne veš, da je tam, vpliva pa vse na tebe, ne? V tvoji preteklosti, da pa lažje razumeš, zakaj si tak, ne? In pa v sedanjosti s svojo zavestjo deluješ drugače kot prej, ker se zavedaš drugačnih stvari iz preteklosti kot prej. In pa se v sedanjosti odzivaš drugače kot v preteklosti in s tem spreminjaš prihodnost. Ne? Ja, in ti to pri svojem pristopu pomagaš ljudem odkriti znotraj svojega telesa, kako je njihovo telo v resonanci s preteklostjo, in jaz v drugih dimenzijah človeškega bitja, ne, ki so tudi povezane s telesom in v resonanci s telesom. Ne, in, dejansko pol vidiš, da enostavno je ta sreča, da ljudje so si pripravljeni priznati, da jim ne gre v redu, in hkrati imajo neko željo in pogum in odločitev, da si želijo, da jim gre boljše. In da niso pripravljeni več čakati, kaj bodo drugi naredili, zato da jim bo šlo boljše, ampak da vejo, da če želijo, da jim gre boljše, da morajo sami nekaj narediti. In to je tisto, kar bi lahko rekla, da se prebujamo tudi za to željo, da prevzamemo odgovornost za svoje življenje in da se zavedamo, da pač s prevzemanjem odgovornosti bo naše življenje dobilo več smisla, in tudi čisto drugače gledamo prihodnost, tako ko pogledamo otroke in že nekje vidimo njihove otroke, s tem ima življenje smisel, in to je neka, bom rekel, ljudje iščejo kariero, ampak ne glede na to, koliko je najina kariera uspešna, je najbolj dragocena kariera, ko imamo ta, da sva očeta, da imamo partnerco, da je to bistvena služba življenju, ki sva ga dala, in da je to tisto, kar bo ostalo in bo šlo naprej. Ne? In vse ostalo lahko kupimo z denarjem. Ampak tistih bistvenih stvari z denarjem ne moremo kupiti. In so pa več vredne kot vaš denar. Koliko je za tiste otroke vreden oče, ki so ga izgubili med vojno. Pa bi dali, da bi ga vse bi dali, dobili, ja. Vse svoje premoženje bi dali. Samo da bi... Ne gre se za dediščino, gre se za očeta. In dediščina za te otroke je življenje v bistvu. Ki so ga od tega človeka dobili, od te ženske in od tega moškega, in to življenje ima, bom rekel, kapitalsko vrednost, in se lahko namnoži potem in da gre naprej. Ne? In da zdržimo potem tudi to, da nam gre dobro, in takrat, ko nam gre dobro, da si upamo reči, prosim še. In da imamo ta pogum, da dejansko prevzamemo odgovornost za svoje življenje. In da ne čakamo na druge, da bojo to naredili namesto nas, ker to bo pa naša šibkost. In da kot moški, da se zavedamo, da ženska potrebuje močnega moškega, in da se lahko na njega nasloni, ja, da lahko računa na njega, da ni tistega stavka, brez tebe ne morem živeti v partnerskem odnosu, ampak da je mogoče prej s tabo je lažje živeti. Ali pa grožnja, s tabo se hočem poročiti, s tabo želim živeti do konca življenja, želiš ti živeti z mano, da je to potem tisto veselje in pogum, ki ga je treba zbrati. Jaz sem se odločil, ne iščem več. Odločil sem se za tebe. Ja, če ne bova tvegala, če ne bova poskusila, ne bova vedla. Ampak imava dobre karte, ne glede na to, kakšna je teža v moji ali pa tvoji preteklosti, sva z enimi kartami prišla in če jih ne bova igrala, ne bova vedla. In tudi tiste težke karte imajo svojo kvaliteto. Smo se lahko iz tistih zelo veliko naučili in črpamo moč, tam, kar je bila teža. In radi zakompliciramo preveč, a ne? In se ukvarjamo v bistvu potem z nebistvenimi stvarmi.
ker z nebistvenimi stvarmi se lažje ukvarjati. Tako kot bom rekel, lažje se ukvarjati s svojo partnerico, kot da se bi posvetili samemu sebi, oziroma želimo terapirati nekoga v partnerskem odnosu, ampak partnerski odnos ni terapevtski odnos. Spremeniti drugega, da ne rabimo spremeniti sebe. Ne? Ja. In je sicer dobro namerno, ampak je agresivno, ker v bistvu ne želimo partnerice spremeniti, ampak njeno družino. In tle smo potem v konfliktu, ker partnerski odnos je vedno odnos z celo družino naše partnerice oziroma našega partnerja. In s preteklostjo. Nazaj, ja. In verjetno smo skupaj, da nekaj dobrega naredimo. Tudi iz tistega, kar pravimo, da je sranje včasih ali pa teža. Da vidimo, da imamo velik potencial in da nismo različni, nismo toliko različni, čeprav tisto, kar je različno, nas tudi privlači. In ena dobra podlaga za partnerski odnos je tudi to, da smo si pripravljeni mi odpovedati temu, da smo boljši od partnerja, ker nismo. Samo drugačni smo. Ja? In mogoče ima tudi ona prav. Ja, ker gleda z druge pozicije. In hvala Bogu, da skupaj z njo mi vidimo tudi več. Ja, in s to odpovedjo imamo več v partnerskem odnosu. Pač drugačna si, kot jaz smeš biti drugačna, nismo popolni, napake so dovoljene, kaj se lahko skupaj naučiva. In je zanimivo, ko to vidimo. Moški noče biti ženska, ženska noče biti moški. Te vloge so razdeljene. Ne raba doktorske disertacije narediti. To je dejstvo. Moški, ženska. In to je že skozi tisočletja tako. Ja, in tako funkcionira pa življenje. Čas zaidemo, pa nas pa življenje vrne nazaj na... Ja, če zaidemo, se lahko vrnemo na križišče, vidimo, tle smo šli po slepi ulici, gremo spet nazaj, pa rečemo, tle ne funkcionira, smo probali, se moramo obrniti. Težava pa je, če si prepričan, da greš prav, ne, pa spoznaš, ali pa bi mogel spoznati, da si zašel, ti je pa težko priznati to in pa rineš trmo glavo naprej in pa se zaplezaš, oziroma to greš toliko daleč naprej, da niti ne moreš nazaj, ne. Da ste pač ljudi še takih, zato da sami povečajo verjetnost, da bojo šli naprej, kljub temu, da neko sebi čutijo, da je narobe, da požgajo mostove za seboj, da se niti ne morejo vrniti. In pa lahko tam v bistvu celo tragično končajo, ker toliko zaidejo, da se zgubijo in pa jih to stane dobesedno življenja. Ne. Ja. Tudi ni slučajno, da je najbolj brana knjiga Berta Hellingerja Priznati to, kar je. No. To je prvi korak do prvega koraka, bom tako rekel, do ene spremembe. Da priznamo to, kar je, da se soočimo z resnico in da nekak način, da smo tako pogumni, da se zavedamo, da lahko ta resnica razsuje, ampak da se bomo potem začeli končno sestavljati. Eno sliko, ki bo temeljila na resnici, in to se potem je en temeljenih iskrenih odnosov potem, ne. Misliš napisati kako knjigo o svojih izkušnjah? Ne čutim te potrebe. Mogoče pride čas. Ja. Recimo, da bi jo čistko, hipotetično, kjer dve življenjske resnice ali pa življenjska spoznanja bi noter napisal, do katerih sprašal pri delu z ljudmi na postavitvi družine. Da bi s tem, ki bi not napisal, tistem, ki bi to prebral, olajšal življenje. Kako sliko dobiš, ko te dam v ta prostor, to polje? Vprašanje ima svojo težo. Ja. In eno od spoznanj je, da bi rekel, spoštuj svoje prednike, pika. In drugo spoznanje je tako kot ena želja ali pa priporočilo. Ja, to, kar spoznaš, ko spoznaš prednike in iz tega spoštovanja, upam, da boš prišel do spoznanja, da imaš življenje in živi svoje življenje. Ja, življenje imaš, živi ga. Ja, in naredi nekaj prehitrega konca. Ja, tako bi rekel, ta gravitacija življenja je tako bi rekel
čas gre vedno hitreje z leti, a ne, kar tudi na razumskem nivoju je nekako čudno. Kako gre lahko tako hiter čas? Včasih je šlo bolj počasi, ko smo bili otroci, a ne. Se ta gravitacija časa spreminja skozi čas življenja, ampak dejansko je ravno čas v tem življenju tisto, kar je najbolj dragoceno. In čas mineva, tudi če stojimo, pač življenje se bo enkrat končalo in da je čim več življenja v tem času, ki ga še imamo pred sabo in da smo v službi družine, v službi teh svojih otrok, da otroke spustimo potem naprej, ko odrastejo in da služimo s svojim znanjem, svojimi sposobnostmi, svojimi talenti drugim ljudem in da smemo biti drugačni, da je zelo pomembno, da smo drugačni in različni in da smo s tem zanimivi drug za drugega. In da se zavedamo, kako je ta red v odnosih pomemben. In, Ne bi se mogel bolj strinjati. ja, hvala. Hvala tudi tebi za obisk in za zelo zanimiv pogovor, kvaliteten pogovor, ki mislim, da bo marsikom omogočil kakšno spoznanje, bolj ali manj pomembno. In predvsem to, da upam, da so slišali, čeprav ponovadi to preslišijo, da za spremembo so potrebna dejanja. Seveda možnih dejanj je neskončno, zdaj je treba razviti določeno znanje, pa določeno razumevanje, da če že delaš dejanja, da jih delaš v pravo smer, ne pa v napačno. In mislim, da oba, vsak po svoje, to tudi počneva. Teda hvala za vse, kar si že do zdaj naredil, pa kaj še boš, pa napiš vse en knjigo. Ko pride čas, da pride tudi knjiga, ja, je, bom rekel, informacije dovolj. Pa še enkrat najlepša hvala, Aleš, za povabilo. Verjamem tudi, da še v prihodnosti tudi na različne načine znava sodelovati. In ja, to je pomembno, da sodelujemo med sabo. Ja, in še enkrat hvala za povabilo. Hvala tebi. In vam tudi gledalci za to, da ste bili z nama in naj poslušali. Pa lep pozdrav. Lep pozdrav.